Là, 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 là. C'est pas ça. Et voilà, Tac. Pa sam, da se jaz naštelam. Evo, jaz se upravičujem vsem, ampak mi da so se že toliko zaklepetala, da so pozabila malo na uro. Tako da upam, da vse dela, prošam on, ki gleda, naj napiše. Zvok, slika, če vse štima. Danes je z nami, prejšnji teden smo imeli gospoda Drinovca, ki je šel zdaj, ki je že dirkal v Dubaju z boletom. Ta teden je pa z nami, rečemo, selektor ali direktor, športni direktor. Selektor. U23 reprezentance. Tako da Martin Hvastja, dobrodošel. Kako si? Živjo, v redu. Še regeneriram napore iz Belgije, ampak prihajak se. Ta vikend si rekel, ne, da ste bili v Belgiji, se pravi z U23. Ja. Se pravi, ti imaš moške U23? Ja, moške U23 načeloma, plus vse ostale stvari, ki so na zvezi od logistike do pravilnikov. Okay. Ampak v principu se pač ta strokoven del, s katerim se z veseljem ukvarjam, ne, zaradi katerega hodim na dirke, so U23 moški. Okay. Ne, tako da smo bili, ja. Prva akcija v Belgiji, mladinci so bili že nekaj časa, oziroma so že dirka 4 dirke, ker doma nimajo dirk, ne, U23 pa smo dirkali doma, oziroma v slovenski Istri, pa predtem na Hrvaškem, tako da potem izberem nekak tiste, ki obračajo in gremo. Koga pa kaj, kako pa imajo dirk, rečemo po Evropi v koledarju? Zdaj v principu ta kategorija, no, pa ne da bi hotel nekak, ne, pljuvati v skledo, s katere jem, ampak izumira, ne. Okay. V 23 kategorije na nek način zaradi tega, ker skozi mlajši in mlajši prihajajo profesionalce, ne, oziroma profije, zgubila vpliv, ne, in s tem se tudi zmanjšuje število dirk. Poleg tega se dirke še kar nekaj, no, oziroma predvsej dirke za kategorijo U23, ne šteje več sicer vse za pokal narodov, ki je pač specifično točkovanje, ampak problem so te močne, velike development ekipe, ne, to so podmladki ali pa pomanjšane različice World Tour ekip, in enostavno imajo prevelik budžet in preveč znanja in preveč sredstev, da bi lahko nacionalne reprezentance tekmovali z njimi. Tako da v bistvu organizatorji popuščajo pritiskom teh development timov, ne, in na nek način v bistvu izrivajo ta reprezentančen sistem, ki pa enih 15 let funkcionira dosti dobro. No. Ja, zdaj, če gledamo, kjeri so ta največje zvezde v kolesarstvu, so vsi praktično zelo mladi, ne? Tako, mislim, zdaj, ne, okej, okay, teda je Pogačar, je tudi šel skozi 100, Remko je pol pa ne, ne. In zdaj vse več jih hoče direkt od mladincev, ne, v profije, tisti neki največji talenti relativno hitro dobijo pogodbe, ne, znanja je več, hitreje se deli, hitreje se širi in ta, ne, ki smo včasih govorili, ne, ampak ne se učil recimo še Primož, ne, Čerin, da je treba pač postopoma, ne, ratati kolesar, ne, da to rabiš leta in da potem, ko prideš v profi, se 5 let učiš, ne, tega pač ni več, ne. Ja. To se mi zdi, da prvi tak primer, pa še Slovenc, saj, ka vem, da smo ga takrat ful spremljali, ker je imel dosežke nore, je bil Mohorič, ne. On je imel prav tist, da se je vsi pričakovali, saj takrat, ne vem, jaz vem, ko sem ga gledal, tako, zdaj bo pa nekaj. In potem je pa, kada je, ne vem, kukaj je bil ful dober, pa kada bi se vzid za letu, ni mogel nič narediti in potem se je pa začel kazati po kukih 5, 6 letih. Ne? Matej je bil svetovan prvak pri mladincih, ne? Ja. Pa tret na evropskem prvenstvu isto leto, ne? Torej, pa ne vem, v kronometri je bil dober tudi pri mladincih. In potem pri U23 prvo leto, najprej se je kup težav, pa paci, pa ne vem kaj, pa potem spet trening, pa spet paci in se je sestavil za tudi Levenir, ne. Levenir je največja dirka za to kategorijo.
moraš imeti že prej točke, da sploh prideš tja, ne, kot nacija, ne, tako da moraš dirkati skozi celo sezono, takrat smo prišli relativno brez problemov na Lavenir in tam je pač osvojil dve etapi bil drug, no, enkrat za Jejcem, enkrat pa za Alaphilippom in potem je bil svetovni prvak en teden potem, oziroma 10 dni potem. Ne. In prvo leto v kategoriji U23, izjemno mlad, ne, verjetno, da bi danes tak kolesar šel direktno v profi, ne, brez da pač je eno leto nekaj veni manjši kontinentalni ali pa razvojni ekipi, ampak dejansko je rabo pol 4-5 let, ne, je začel zmagot. Ja, nek, se spomnim, mislim, da nek breakthrough je bil neki, da nam prehiter, ampak neka španska, ki je bil glih, je bilo na Welti, ali pa neka španska dela, ki se spomnim, da je bil spust do cilja in je tam, ki je on se odpelil, tako ko se zna, je bilo kar veselje gledati takrat. Ja, mislim, pač... Ko se smejiš za ekranom. Veš, dejansko, ne, okay, ne, že ko sem jaz dir, ko sem rekel, ko mi čakam, da bom enkrat s teboj še mi na vrh, da bom pa dol pokazal, kako se znam pelati. Ampak, če hočeš pokazati, kako se znaš dol pelati, moraš biti na vrh klanca s teporimi, ne. Spravo, najprej moraš doke prijeti, da si na vrhu v situaciji, da lahko reš dol hitera, ne. To, da se voziš pol ure od zadnji dol hiter, noben mu nač, noben ne biti, ne. In ja, Matej pač je rabil kar nekaj časa, no, zdaj je pač prišel na ta vrhunski nivo in zdaj je tam, ne, zdaj sicer, ne, gledam zadnje rezultate, kakšen korak mu manjka, do najboljših je pa zmeri zraven, ne. Ne. Tako da, ko sem mu poklop, potem, ne, ko sem mu zvezde naklonil, ne, potem je najboljši. Ne, sej, mislim se tudi zdajle, pri parih, že ta zadnja, ki je bila, ojoj, a je bil Gent? E3. Ja, oziroma E3 pa Gentfeld ga bom delal, ja. Ja, sam mislim, da je na E3-u je vozil, ne? Ja, na E3 je bil zraven, ja. Ja, na E3 je bil zraven, ja. In je tam se mu skozi, tako pač, kada je skozi, čist malo ali zamudil, ali da je čist malo še rabil. Pol brata je še motel. Jaz sem prvo šel bi. Pol brata od največjih treh ta trenutek, ne, za take dirke. Ja, mislim sej, da Pogačar, se pravi, z unima dvema zraven, po konstituciji so pač, če primerjava Van der Poela pa Van Arta, je pač je velika razlika. Mislim, fenomenalno, pa ne samo po konstituciji, kar je tle fascinantnega v bistvu to, da je po izkušnjah lahko zraven, ne, ker za te dirke rabeš blazno veliko izkušenj, ne. Tudi, ne vem, govoril sem te dni z Borutom Božičem, ko bod veliko cycling team for Juli in prenaša to znanje, ne, on je bil dolg časa v teh belgijskih ekipah, veliko je dirkal po severu, in dejansko to dobiš šele, ta izkušnja dobiš z leti, ne. In kako je nekoga naučiti, ne, da je takrat, kaj je treba, na tistem mestu, kaj je treba, ga kaj propelati in tam pol pustiti, da pokaže svoje, katerike se ne odločajo v finalu, ne. Tukaj to ni šprint, ali pa to ni en klanca, ne. Yes. Teh dirkah imaš, ne vem, 20-30 točk, kjer se dirka lahko odloči, tega je treba pol izluščati pet in tistih pet moraš biti tam, ne. Vse klej, jaz, ko sem poslušal, se je zelo dobro videl, ko so že tam 100 km pred ciljem, so že govorili, evo, čez 10 km je pa on odločilen, ko se cesta zoža, in tam, če te ni spredi. Ne, če tega ne veš ta pamet, ne, te ni zraven pol, ne. Ker so rekli, se pravi, da največji problem je, ko se toliko zoža, da pa če, se pravi, cesta je malo slabša in pol se toliko raztegne, če potegne sprednji, da si ti lahko zadi, si lahko skoraj minuto, če si zadnji. Ja, to je neskončen boj za pozicije. Govorimo o severno-belgijskih klasikah, pod katera spada še Paris-Roubaix pa še kakšna dirka v Franciji. Ne. In to je neskončen boj za pozicije, ne. Samo ne moreš biti skos, ne, na feringi, kar rečemo, na čer. Se pravi, treba biti takrat, kaj treba, pa res odločno, ne? In potem tudi, kje se naredi razlika, kje, kakšna ekipa vleče, in kup, in jih ne znam, no, to je blazno veliko spremljiv, to ni tako, kot na šprinterskih etapah, ali pa na gorskih etapah, ki se ve, kje se zadeve odločajo, ne? Tle se ti lahko zgodi vse, ne? Plus vreme, plus, ne vem, dež, zadnje dni, mraz, tako da, in to, da je Pogačar zraven želan, ne, ki je prišel prvič v bistvu na to odpravo, je bil takoj po E3 na Flandriji, potem že v igri, ne. Pač dokazuje, da je fenomen, ne. Sam, ker razmišljam nazaj, ne, na te naši amaterske, oziroma U23 Flandriji, ne, smo dirkali na Jermana, ki je bil takrat najboljši za te dirke,
Pa ga je Pogačar malo naprej vlekel, pa mu malo pomagal, pa je bil na koncu 18, če se ne motam, v 20. No. To pomeni, da kljub temu, veš, da je bil še mlad, pa tako, ampak je videl dirko, je čutil, je vedel, zakaj si ga ni bil tam. Ni šprintil pol za 6 mest, ampak je bil pač 18, ampak malo občutek, ne. Mi da so kar malo prehtela, jaz imam ene par takih zelo simpel vprašanj zate, ko bomo zelo hiter videli ali pa zvedeli, kaj več v tebi. Tako da prvo mi povej, kaj imaš rajš, kavo ali čaj? Kavo, čeprav sem najdu zdajle 15 let star kitajski čaj, ki je zelo dober. Kje si ga najdu? Kupil sem ga pred 15 leti na Kitajskem, pred olimpijskimi igrami, pa doma ostal fermentiran čaj v kepi. Vsebna zadeva, od nepocen. To pa še nisem slišal. Kaj spiješ, ko se usedeš po rundi na pijačo? Pivo ali Coca-Cola? Na rundi že dolgo nisem bil. Zdaj se vozim malo po gozdu z gorskim kolesom, a pa s tamalim od treh sinov po cesti, se pravi, z 8 let starim, pol veš, koliko se vozim. Okay. Jaz zdi sem, koliko je on dober. Coca-Cola. Okay. Kaj rajš gledaš? Klasike ali enotedenske, tritedenske dirke? Ja, gledam, ne, če ne rabim kaj drugega delati, potem rajš gledam klasike, ne, ker so bile moj teren, pa jih tudi boljš poznam, a pa se mi zdi, da jih boljš poznam, ej, ne, pač na nek način službeno, pa če delam tudi tretjedenske dirke. Okay, se naslednje vprašanje je, kaj si rajš dirku, oziroma kje si imel večje ambicije, pa si tudi že odgovoril. Imaš rajš poletje ali zimo? Poletje. Knjiga ali časopis? Knjiga. Če bi si zdaj kupoval kolo, bi imel rajša aerobike ali bi kakšnega tega lahkega za ohribe vzel? Cestno, no? Ne, nekaj bolj udoben ga bi vzel. Okay. Gravel. Okay. Gravel? Okay. Se pravi, zdaj se voziš z gorcem? Ja, z 20 let starim gorcem, ki je vozil olimpijske igre. Ali pa od Roka Drašlerja. Okay. Full dynamics pa. Ja. Ali pa pač z cestnim muzerjem, predelanim v cestnem kolo, ampak ima še zmeri gor šajbe 11, 21, 53, 39. To je ta stara šola. Se pravi, v klance se na Katarino greš gor, kdaj? Ne, ja, če avto postim na servisu, sam pol kovnem. Ja, s tem razmerjam, okay, zdaj se cesta malo popravlja, tako da malenkost bolj z ene strani sam šel vsem. Se pravi, ko si se vozil oziroma kaj bi bolj priporočil, raztegvanje ali valčkanje? Stretching. Kaj prehodno vreme, kolesarji več uporabljajo dolge hlače ali kratke s kakšnimi podaljški? Odvisen. Mene so podaljški motil, okay. Da se moraš dolge hlače. A je pa res, da jih ne moreš sleč, ko se greje. Ja, no se zaradi tega. Ok, se pravi. Individualno. Sad je zelenjava. Po pameti v boje. Morski ali gorski zrak? Morski. Pivo ali vino? Pivo. Svetla ali temna čokolada? Temna. Pa masaža ali sauna? Boje. Ne, za kolesarja masaža. Ok. Zdaj pa greva na ta del, prvi del, ki mene najbolj zanimil. Se pravi, kakšni so bili, ko sploh v tistih sajtih, ki si bil še ti kolesar, kako si začel? Si bil praktičen porinjen v en šport ali si imel bolj en športov in si se odločil za kolesarstvo? Ja, dobro. Dejansko vsi izviramo z nekih predispozicija, pa z nekih družinskih okolij, ki nam nekaj nudijo. Ne? Moj oče je bil, ko sem gledal, smo jih sicer biatlons, ne? Ampak predtem pa kolesar. Ne? Tako da je pa zmer kombinacija teh, ne, narekovajo garaških športov pri nas doma. Ne. Okay. Se pravi, smučarski tek, pa kolo, pa hoja, pa tek po suhem. Sicer sem igral fuzbol, ampak sem bil samo golman, ker zostalo sem bil prenaroden. Metat sem se upil, ampak nisem prišel daleč, ne, v osnovni šoli, tako da je bil kolo logična izbira. Že zato, ker se moraš poletje k zimu, ne. In pač potem, ne,
sosed v Savlah, moj prvi trener, Tone Kunavar, Jub Dol, vaški klub in potem naprej. Ne. Okay. Rekel si, da si se znal metati, ko si, ko si bil golman. Kako je pa pol na kolesu, si imel kakšen naroden padac? Ne, mislim, tega? Ja. Dej, če se voze s kolesem, vsak čas padaš, ne? Ja, mislim, mislim bolj v smislu, da si kaj polomil, ja. Ali je bilo to v ne, drgmine? Ne, sem imel pa tudi težjih padcev, ampak tudi veliko sem padal, ne, ker sem si veliko kupil, pa sem veliko reskeril. Ne. Ampak se mi zdi, da sem znal prst vse, no, bi imel lahko še težje primere. Sem imel, ne vem, v Kamenku sem prišel tam iz Kamenške Bistrice, imel smo dnišnjice 60 na uro in me ena punca, ki je imela 3 dni izpit, zapeljala iz stop znaka ven. Ne. Sem šel čez streho. In sem naredil tako salto, da sem samo mačkan se porezil ramo, nič drugega. Ne. Tako sem imel tudi srečo. Ne. Dej, a to znaš ali ne znaš, ne vem. Ne. A rabaš za to občutek ali ne. Je pa sigurno dobro, no. Jaz sem gledal tudi roke, ne vem, borilnih veščinah, pri judo recimo, ki se naučijo padati, igranje na kolesu. Mi smo s kolesi fuzbol igrali, ne. Sponji še, ne, ker še ni bilo BMX-ov. Vse to pomaga, ne. Ja, intuicija pol naredi. Ja, mislim, to se pač pol zadeve, ker niso prvi, ampak se jih naučiš, ne. Sploh, ker si enkrat skos na kolesu, ne. Ja. Pol pa najdeš načine, kako se lahko še bolj igraš, ne, tako, ja, kot si rekel, če se fuzbol. Večkrat padaš, znaš. Jaz sem gledal tvoje rezultate, ki sem jih gledal, sem bil kar presenečen, koliko smo se mi, mogoče, ali pa se mogoče zdaj spomnimo tako, glede na rezultate trenutne profi generacije, ker pač so rezultati nori, a ne? Ja. Ampak ti si dosegel že kar take zelo, zelo lepe rezultate v tujini. Na E3-ju si bil tretji, pol si tur po Danski si bil tudi tretji, po Poljski si bil drugi dvakrat, Gent Wevelgem si bil peti, Giro d'Italia dvakrat četrti, tretji na dirki po Švici, pa tako naprej, pač poleg. V etapah, ja. Ja, v etapah. Tako da me zanima, kjera je pa tvoja ta najljubša dirka, tako, ko si vsak let rekel, klepa, hočem. Ker se mi zdi, da to ima vsak kolesar manj. Jaz sem v bistvu celo kariero vozil za italijanske ekipe. Ne? Jasno, da je bil za nas Giro svetinja. Ne? To je bilo pač nad vsem, to je bil oltar, tega se ni dotikala. Ne? In za italijane, oziroma tiste, ki dirka za italijanske ekipe, je takrat pomenilo več kot tur, čeprav v resnic nije. Ne? Ampak tako pač je. Ne? Tako da sem si zmer najbolj želel priti v ekipo za Giro. Ne? Tako da sem jih tudi vozil, kaj pa vem, mislim, da 6, mogu prešteti. Okay. Čeprav sem začel z Vuelto v teh velikih dirka, ne. Pa sem vozil že, ne vem, 5 Vuelt, pa mislim, da 5 Girov, ker sem te prvič prišel na turo, ne. Okay. Sem mislil, da že nekaj vem od kolesarstva, pa sem pa ljudi nič ne vem, ne. Se pravi, tur je... Ja, tur je alfa in omega, ne. Se tudi zdaj. Tako da, dejansko sem vozil vse dirke na svetu, razen govorim o profesionalizmu, razen kakšnih eksotičnih, pa razen ardenskih klasik, se pravi klasik od Lježa naprej, ne, celo Amstel sem vozil. Ampak, če hočem odgovoriti na tvoje vprašanje, ne, dejansko sem najraž dirkal v Belgiji, ne, se pravi v Flandriji, no, severni Belgiji, Rube, sicer preveč surova dirka, pa nikoli nisem imel sreče, ampak sem ta prvi let končal 30, ker sem je zdel presežek, ne, z dvema padcema, pa z dvema defektoma. A pol vse te, od kaj si jih že omenil, E3, Gent, Flandrije, nikoli nisem bil v situaciji dobro odpedati, ker sem enostaven bil, se mi zdi, začetka, ko sem bil še res dober, pa tiste let, ko sem bil res dober, v preslabi ekipi, ker tam rabeš pač ekipo. Ne. Ampak ja, na teh dirkah sem bil v spredju, no. Vem, da sem vozil ta prvo dirko v Belgiji v življenju, circuit Franco, Belške, bena poletna, par etapna dirka, isto po kockah, pa tako po tlakovcih, pa po teh takratkih klancih, ne, in brez da bi vedel, kam grem, brez da bi vedel, kje se gre levo, pa desno sem se vozil skozi odspredi in sem bil na koncu, ne, v 10 generalno, ne. Tako te stvari ali imaš, ali jih pa nimaš, ne. Težko jih je v teoriji nekomu razložiti, pa jih, ne, naučiti, ne, to, kar zdaj probam z mladimi kolesarji, ne moreš na eni dirki tega jih naučiti, ne, lahko jim poveš, ampak dokler jih pol ne fašajo, ne, dokler ne naredijo napak, se pač nič ne naučijo, ne. Ja, sej, na žalost je tako, da se iz napak največ naučiš. Ja, tako je. To si zelo dobro si v bistvu načel. Kako pa misliš, da ti
te izkušnje oziroma kera izkušnja od tvojih napak, da si se največ naučil, pa da bi jo najlažji preteleportiral oziroma dal mlajši generaciji, kaj je tazga kot kolesarju, da ti je tako, ne vem, ali ostalo spominu, ali da bi prenesel, če bi lahko kaj. Še odvisen, dobro, se tudi, ko mlade vozim na dirko, odvisen, kakšna dirka je, ne, kam gremo, ne, vsaka dirka ima svoje specifike, vsak teren ima svoje posebnosti, zdaj, ker je tle pri tej kategoriji, pri meni v bistvu, ne, enostavna, pa dobra, ali pa ne vem, je to, da se dirke ponavlja, da so vsak let iste, ne, generacije se menjajo, ne, dirke postanejo recimo podobne, ne, tako da točno vem, a pa in vem, kaj moram povedati, pa kva jih čaka, ne. Dej, z lastnih napak, kva pa vem. V bistvu sem, mislim, če zdaj razmislim nazaj, ne, največja moja napaka, pa da vem tist, kar sem naredil narobe, je bilo to, da nisem še bolj žirkl, ne. Zbrav, takrat, kad si v formi, moraš to res izkoristiti, ne. Ampak, nesreča je v tem, dobro, moja vloga ni bila taka, da sem zmeril lahko dirko zase, v Belgiji sem lahko dirko zase, na drugi dirko sem imel pomočnika, ne. Ampak, problem je tem, ker ne veš, daj si v formi, ne. Sprav, forma je tak, relativno neulovljiv pojem, ne. Še najlažji, dobro, danes ga pač s temi sodobnimi metodami lahko na nek način zmeraš, ne. Včasih pač malo manj, ne vem, so samo pulz metra, ne. In si pač po pulzu, ne. Če si se zjutraj zbudil in si videl nizak pulz, potem si vedel, da je to dobro, ne. Ampak to še ni bil pokazatelj forme, ne. Se mi zdi, sem premakrat izkoristil ta moment, no, takrat, kad ti res gre, moraš tudi to izkoristiti in delati rezultate. In problem tega, mislim, problem je pa v tem, da še takrat, kad ti ne gre več, veš, da si bil takrat v formi prej, ne, kad ti je šlo. Ne. Ja. Kad si v formi, kad se ti obrača, ne, kad rečemo, takrat ne veš, za kva ostali ne morijo, sam gledaš, kva je zdaj narobe, ne. Ja. To je forma, v bistvu, to je definicija forme, ne. To zdaj gledamo par Pogačeve, par Rogliče, ampak v tistih, ne, situacijah, takrat tudi meni se je to dogajalo, da včasih ti je vse easy in potem rečeš, kaj je dono z ostalimi, za kva ne morijo, ne vem, tudi na rundi v dolu, ne, recimo, se to videl, ne. Pa se ti zdi, da, rečemo, da smo se mogli Slovenci oziroma v unih časih, pa tudi, ne vem, mogoče tudi prvi let dve Rogliča, do takrat, ko je začel praktično serijsko zmagovati. Vedno, ko se pogovarjam, tako se mi zdi, kukor Slovenci smo tako mejhan narod, da tudi v tujini te večje nacije te ne jemljajo tako resno, oziroma tudi ti, če vejo, da si prejšen let zmagal, ni nujno, da si pa pol, če nisi res praktičen nivo boljši od vseh, ki so v ekipi, da ti sploh ne dajo te priložnosti. Ok, zdaj zadnje 3-4 leta... Se je to spremenilo, ja. Se je to spremenilo, ampak v tvoji generaciji mislim, ne, da kot ne, Slovenc... Ne. Je bilo težko. Ja. Daj, tle je v bistvu ta prvi, ki je zares preboj naredil, ne. Dobar, za mano so bili pol Hautmann, ne, ki bo tret na svetu, pa ne, na nek način tudi Klemenčič, ne, Zoran Klemenčič, ki bo šprinter, pa pol Štangl, ne, kot, ne, izkušen, a pa ne, pol dolg časa obljavljen pomočnik, pa tudi dober kolesar, ampak ta pravo preboj je res naredil v razmišljenju Simon Špilak, ja. Špilak je v bistvu par leto že z moje, že iz generacije, ki si mi jaz vozil na pokale narodov, na U23 dirke, in je potem, ne vem, na dirki po Flandriji končal osmi, s tem, da so ga objeli na ciljni črti, ne. Je pa res, da je bil prvič v Belgiji, pa nikoli več ni še okej, ker ne vedel, koga čaka. Potem se je specializiral na pač te enotedenske in tam, na teh enotedenskih dirkah, ne, ne, se pravi, Romandija, Švica, to, kar mu je ležal, tam se mi zdi, da je ceno Slovencem dvignil, ne. Sej sta bila Valjavc pa Brajkovič tudi, ne, ampak sta se borila z deseterico, ne. Dobar, Valjavc je bil tudi dolg časa vodil dirko po Švici, pa pol končal, mislim, da drugi za Kančelaro. Mislim, je bil top, ne, samo Špilak jih je pa zmagoval, ne. In šele, ko zmaguješ, ne, potem v bistvu delaš na renomejo, ne, nacije, ne, in tle smo se pol na nek način upogumili, ne, ker če lahko Simon, lahko tudi jaz, ne, je mrzke še razmišljal, ne, tako je, ne. Ne, pa se Simon je v bistvu takrat par let zapored, ne, je zmagal v Švico, kaj rečemo za Brajkota, je zmagal kaj po Kataluniji, mislim... Dofinejo. Dofineja, kaj je Contadorja žgal, smo vsi prčekali. Ampak ni bilo kontinuitete, ne? Ni še pol na Tours isto formo, ne? On je bil tudi, je bil
V 23 kronometru, ali ja, kaj je bil? V 23 še, ja, še preden sem bil selektor, ki bo še imel na žen selektor, tako da Brajkovič je isto potencijal. Ja, seveda, se mi zdi, da tudi on, no, bi lahko, če bi to kontinuiteto nadaljeval, ne, da se je govelik več. Ne. Tako da, Simon je bo tisno, ki je res dokazal, da se da, ne, pa pol jasno naprej. Ne. Ja, ne, sej, v bistvu se tako zelo postopoma smo imeli te, ja. Kako bi rekel, korake oziroma pridihe dobre kolesarske nacije, ki, se pravi, vi ste bili mogoče ta prva, ki je že kdo kaj zmagal v tujini in tako pol se je začel, se pravi, Brajko, Valjavc pa... Stari Grki so rekli, ne, da vidimo del od svojih predhodnikov, ne zato, ker smo boljši, ampak ker stojimo v njihovih ramenih. Ne? Mislim, dejansko pač si tisti, ki verjetno, ne, se s kolesarstvom malo bolj resno ukvarjajo, vemo, ne, da se kolesarstvo ni začel z Rogličem pa s Pogačem, ne v Sloveniji govorimo. Ne? So bile generacije že pred tem, jaz sem bil majhen, ki je bil ostalni papač balkanski prvaka. Ne? Zame je bil on boka, ne? Pol boka. Potem so bili pač ta generacija, ki sem bil še mladinc, ne, Primož Čerin, Vinko Polončič, ne, pol pred mano Walter Bonča. Da ne govorim še o unih prej, ne, dobro, tudi moj oče bil kolesar, poznam tudi malo njegove generacije, ne, Franci Škr, ne, super kolesar, ne, Bojan Ropret, ne, nekje v mesa, ne. Tako da, ampak, takrat smo bili zaprti, ne, se pravi, nisi imel direktnega stika z mednarodno konkurenco, olimpijske igre, Bojan Ropret je bil v 8. olimpijskih igrah, v Los Angelesu, ampak so bile za amaterje, ni bilo profijo, ne. Spravo, mi nismo imeli takrat dosega prijeti do najboljših, ne, in potem, ne, ta prvi v bistvu, ki je prišel ven, ne, dobro, takrat je pa še Jugoslavija, ne, ne, Primož Čerin pa Cvitko Pilić, ne, ki je bil Hrvat sicer, ampak spadal v to generacijo kolesarjev, ki so recimo prišli med profije, ne. In že samo prijeti do cilja je bil včasih uspeha, ne, dirkat, ne vem, z najboljšimi je bil, ne, tudi neki, ne, ne vem, nosite roza majco na džiru kot Jure Pavlič, ne, no, Pavliča pozabil, je bilo že velik, ne, nas so bile same oči, ne. Tako da, ampak ta znanje se je potem prenašal, ne. Sej, ne vem, moj prvi trener je bil v Rogu sicer za kratek čas Matjaž Zanoškar, pa takoj Vinko Polončič, ne. On je dal velik, ker je prišel od profija, ne. In nam je dal res velika, ne, pa pol gore s Penko, pa vsi ostali, ampak vse to gradiš pač počas, ne, in veš več in si več upaš in na konc, ne, in na konc pa najdeš talent, ne, in ker imaš to neko znanje odzadi, tudi talent lahko prije do zraza, ne. Se pravi, skoraj da na začetku nismo bili toliko ponosni, pa se z vsem tem ponosom se je začel kazati, smo upali pokazati, koliko smo tudi dobri. Ja, seveda, raste samo zavest pol, ne? In na podlagi tega, da pač verjameš, da lahko so pol tudi rezultati, je pa res, da za to, kar imamo zdaj, ne? Za, ne vem, pa da ne bom sam, ne, v najboljših dveh, ne, to, kar kažejo, ne vem, Tratnik, Mezgec, Mohorič, Jan Pulanc, za vse to rabiš talenta, ne. Sprav, če nimaš ti nekih predispozicij fizičnih, na katerih lahko gradiš, seveda ni vrhunskih rezultatov, ne. Ne govorimo seveda o Pogačarju, pa da ne govorimo o Pogačarju, pa o Rogliču, ampak to so pač ekstra talenti, ne. Francozi jih čakajo že, ne vem, 40 let, razkrat, pa imajo veliko večjo bazo, pa veliko več znanja od nas, ne. Pa še kakšno, ne. Belgijci so rabili 35 let, da so zmagali Grand Tour, ne. Ferrero Rocher je mlajši od tega, da sem slišal, je Remko je pol zmagal v Vuelta, so rekli, da se je še Ferrero Rocher, ni bilo, ko smo zadnjo Vuelta zmagal, ne? Ne, pa še kaj meni, tudi to smo dobili tudi nekaj vprašanje, kako je pa, ko zaključiš kariero, kot profesionalen športnik, cel življenje to delaš, Kaj ti gre takrat po glavi? Kako, ker ne veš, kakšen naslednji dan delo? Kolikor kdo, ne. Vsak se pač znajde na svoj način, ne. To so pač velike, ali pa lahko tudi traumatične zgodbe, ne. Seveda, treba je, dobro je, da že pred tem veš, ne, da to pride in da se pripravaš na to, ne. Dej, vsak po svoje poskuša pač zadeve na nek način rešvati, ne. Jaz sem si želel biti ustati v tem športu, ne, in mi je to uspel in pač od tega naprej nekako živim, a pa zato živim, ne, in je okej, okay, ne. Dej pa vsak pač rešuje, kakor ve in zna, ne. V kolesarstvu, mislim, kolesarstvo je profesionalni šport, ne, na srečo,
Eni še profesionalni niso, ej, v nekateri športov še živeti ne moreš. V kolesarstvu se pač na neki stopni da ne, živeti, neki ustvariti, ne, pol, ne, je pa res, da ne, takih, ki bi za časa karijere ustvarili toliko, da potem ne rabijo več delati, ne, pa še ti mora nekaj početi. Ne. Bo neki ne, v Sloveniji, ampak ne veliko. Ne, pa tudi se mi zdi, da eno raziskavo sem gledal oziroma poslušal, ko so na enem drugem podcastu omenili tujmu, so zelo dobro rekli, da ljudje, ki grejo hitrejši v pokoj, v povprečju umrejo 8 let prej, kakor pa tisti, ki dlje časa delajo. Zaradi tega, ker je že sam smisel za življenje, je tisto, ki te v bistvu žene, da ti v bistvu tudi živiš. Ja, se strinjam, mislim, delo nas drži po konca, ne, zdaj, okej. Okay. Delaš lahko več stvari, lahko se ukvarjaš samo s poklicem, lahko se ukvarjaš še s čim drugim, ampak s hobi, ampak, ali pa s družino, ali pa s čimarkoli, ampak ja. Ti si takoj prešal tu pol, se pravi, ko si zaključil, si bil, si imel že takoj naprej kot kaj, delo trenerja, direktorja? Ja, ne, mislim, zadeve so se pač tako odvijale, jaz sem leta 2004 sem še dirkal, sem še vozil Lombardijo, se pravi do konca sezone. Potem je pa ekipa razpadla, Alessio, za katero sem takrat vozil. Alessio so prodal firmo Kitajcem, zaprli ekipo. Ne, oktobra se znajdeti brez ekipe, pr, ne vem, 35 letih je pač kritična situacija. Ne. Jaz sem se odločil, da bom pač se posvetil ne, družini, začel sem delati tist, ker nisem mogel 15 let, ne vem, hišo pa, pa ne, se pripravljal na normalno življenje. Potem so me klicali iz Perutnine Ptuj, klico me je pokojni Rene Glavnik, je rekel, če bi še za njih dirkal. In ker so bili dobra ekipa in ker so takrat kazali, da lahko še kaj z tega nastane, Perutnina Ptuj, ne, sem se pač odločil. In sem podaljšil kariero, oziroma se, ja, kariero za en let. Potem so imeli to namen postati, ne, danes bi rekli, pro konti ekipa, ne, se pravi druge kategorije. In sem me pregovoril, da sem pač rabil še enega športnega direktora in sem se odločil zaključiti in pač delati naprej kot športni direktor. Na isto času sem pa tudi bil takoj selektor reprezentance, ker pač je bil lih vakum in, in je to šlo tako nekako avtomatsko. Ne. Ok. Pa da greva pol, ne vem, je to korak naprej ali nazaj, kako si pa pol začel v bistvu tudi kot komentator, ker zdaj mislim, da te vsak let poslušamo na RTV 2. Ali... To je tako, za hobi. Ok. to je čisti hobi. Je pa res, da, da sem, ne vem, ne vem čisto točno kdaj, no? Ampak že leta 98, ne, me je klical takrat komentator Marjan Fortin, ki Primož Čerin ni mogel kakšen dan, pa sem v letu, ne. Takrat si je komentiral par etap na turu, ne. Mislim, da samo v vikende ali nekaj tazga, šest etap, nekaj podobnega. Vem pa zato, ker me je klical na trening, takrat smo imeli prav leta telefone, trening v sabo v žepu in me je klical, da je afera Festina. Ne? Okay. Se pravi, to je bilo leta 98, bil sem lih nad Dražgošem, na enem potoku sem vodo pil. In je rekel, daj, prid čim hitrej, da on zdelava, pa moraš prideti takoj v studio, je, ne, afera. Okay. Tako da občasno sem delal, no, pa pol še kdaj, ne. Tako da v bistvu pa po končani karieri, no, pa malo bolj zares, ne. Je pa res, da si ne vem, ne, zadnjih, ko pa vem koliko, 6-7 let je samo odkar se prenaša cel Tour de France, ne. Pa se ti zdi, da v tem trenutku, zdaj, ko razmišlja malo, koliko smo dobri v kolesarstvu. Se ti zdi, da v Sloveniji posvečajo televizije dosti tem prenosom svojega časa in vsega, ne, ker se mi zdi, da tudi navijačev, če, ne vem, zadnjih par let je ful, je noro. Vsi, ki so bili na turu, rečemo prejšen let, so rekli, da to je pač prej bil Dutch corner, zdaj je Slovenian corner, pa nas je dosti manj. Jaz mislim, da ne, ne. Dej, to je pač moje mnenje, ampak jaz sem pristranski, ne? Jaz tudi, zaradi tega. Tisti, ki smo pač kolesarski navdušenci, smo pristranski, ne? Dejstvo je, da so pač nekateri drugi športi bolj doma, ne, na televizijah, ampak po drugi strani je pa tudi tako, da smo premajhno tržišče, ne? Poznam pač razmere približen, kar slišim na RTV-ju, recimo, da
so dirke predrage, Giro je predrag, Vuelta je predraga, oziroma jih sploh noče prodati lastniki pravice. Preferirajo to, da pač Slovenija, ker je majhna, gleda na Eurošportu, ne? Ker so pač lastniki tudi Eurošporta, lastniki pravice, recimo na Vuelti pa na Giro, delno tudi na Giro. In enostavno ne pridemo tle skozi, ni računice. Ne? Tako da jaz osebno bi rad videl več, ne? Se dogaja nekaj tudi na manjših televizijah, ne? Jaz upam, da z tega bo kaj. Je pa res, da veš, tudi nimamo, v Sloveniji smo toliko majhni, da nimamo profesionalnih športnih novinarjev, ki bi se samo s kolesarstvom ukvarjali. Ne? Ja. Govorim z vsemi temi novinarji, oni delajo vsi še nekaj drugega. Ne? Obvladajo kolesarstvo, sam pozim delajo še smučarijo, ali pa ne vem, smučarske teke, ali pa karkoli, ne. In enostavno, ne, kot mogoče v vseh poslih, no, da vsi delamo vse, ne. Sej, tudi jaz delam veliko več, kot pa samo delo športnega direktorja, recimo, kar dela kakšen moj kolega, ne, kakšni večji državi. Tako je. Kle je možno to, da tudi, če bi bil del za cel let, ne, ja, bi mogoče tudi bil tist, ki dela samo kolesarstvo. Verjetno, ja. Po moje, v tem primeru bi ga tudi gledalci rajš vse skup poslušali, gledali in tako ja naprej. Zato, ker če si ti konstantno v tem noter, ne, ja, ja, imaš polhan novic, informacij. Tako je, bolj vladaš, ne, bolj se zraven. Ne. Mislim, če hodiš po dirkah, imaš drug dostop do informacij, kot če podelaš enkrat na let, en mesec. Ne. Ja. Tako da ja, mislim, jaz osebno bi rad videl več. Ne. Ja. Ne, kad, mislim, zdaj, kad če se zdaj ne bo zgodil, ker so toliko dobri, ja, pol jaz mislim, da naslednjih, ne vem, kaj gre ta generacija stran. Toliko manj, ja. Ja, mogoče pa se najš pol. Ja, v Slovenijo lahko tam. Ja. Ja. Ne, kad tako, kad bolj razmišljam iz vidika, če se zdaj ne splača, ne, če je zdaj premal gledalcev, ki to gleda, ki TV je pač vse, če se jim bo splačal za to, da se reklame pač tako vrtijo. Ja, ja. In če se jim zdaj ne splača, po vse verjetnosti... Nisem specialist za to področje, to je pač marketing, ampak, ampak dejansko... Ne, bolj se mi zdi, da gre za neke prioritete, neke stare naveze, ki so vleče, ne vem, 30-40 let, ne, in te ostajajo v bistvu zraven. Ne. Gre tudi za športe, ki so v bistvu cenejši, katerih produkcija signala je cenejša. Ne. Kolesarstvo je blazen drag šport za posnet. Ne. To moramo vedeti. To ni dvorana, kamor postavaš pet fiksnih kamer, pa smučarski skoki, ki s parimi fiksnimi kamerami vse pokriješ. Ne. To je pač, rabaš 4 motoriste, 2 helikopterja, pa en avion. Ne? Okay. Se pravi, plus montažen tovornak minimalno in to stane za prijatelje 100 tisoč evrov na dan. Ne? In okay, to se pravi, te pravice so dražje. In te pravice so dražje kot pa za nekatere druge športe, cenejše. Ne? Okay. In ne kupujejo, in tukaj je še ena bistvena razlika, ne? Da večino ostalih športov tržijo neke zveze. Ne? Recimo, ne vem, kaj pa na pamet govorim, ne. Smučanje trž, smučarska zveza, nogomet trž, Evropska zapadna, svetovna nogometna zveza, ne. Kolesarstvo je pa če to je pa eden prvih profesionalnih športov in tle so dirke v lasti nekih agencij, v glavnem agencij, ki so v bistvu podaljški, začetka so bile vse novinarske hiše, ki so organizirale dirke, ne. ESO, ASO je pač ne, naslednik Lotomobila oziroma ekipa športnega časopisa, oziroma firma, ki je ta časopis ustanovil. In oni delajo tudi de France in oni ga prodajajo. Ne. In posledično, Giro pa gazeta. Ne? Giro pa gazeta dela sport. Ja. In posledično seveda ne, oni držijo cene in tudi ne pridejo zraven. Tur je brzo izjema, ne? Ker tur je država toliko močna odzadi Francija, ker se zaveda tega potencijala pa tega vpliva, ne, ki ga ima dirka, kolesarska dirka po Franciji ne vem, na nacionalno gospodarstvo, na turizem, na imidž, na slike, ki jih pošiljajo v svet, da v bistvu oni prodajo oziroma zahtevajo, da se tur prodaja preko Eurovizije. In zato je pocen. Torej v bistvu blazen pocen, koliko je dobro narejen, pa koliko je vrhunski izdelka. Ne? Ok. Greva se vrn nazaj. Ti zaključiš kariero, podaljšaš en let pri perutnini. Ja. Kako si pol prišel te trenerske, selektorske vode? Kakšen je ta preskok? Ka to, če ne drugega, že zdaj z mladimi, ja, si jaz predstavljam, moraš imeti kar nekaj živcev. Zdaj, tle, pri nas ne, je kar ena lepa distinkcija, vsaj v tem
profesionalnem kolesarstvu med trenerjem pa športnim direktorjem. Ne? Okay. Se pravi, trener mora danes vedeti veliko o treningu, pa o cifrah, ne? Rečemo o številkah, ne? Pa o prehrani, pa o vseh teh stvareh. Ne? Športni direktor mora vedeti pa vse o taktiki. Ne? Se pravi, greš nekam na dirko, moraš ti povedati, kako se dirka. Yeah. Ne? Kaj lahko pričakujemo, ne? Kako bomo glede na to, kakšne kolesarje imamo, s kakšnimi karakteristiki, kaj lahko naredimo, pa kakšno vlogo bomo tam igrali, pa kako se hočemo voziti. Ne? Pa če to poveš, potem pa kar se zgodi, pa spet druga stvar. Ne? Tako da dejansko trener nisem bil nikoli, se naredil šnel kurs, tečaj tist, ki je nujno potreben, ampak nikoli nisem delal tega na dnevni bazi. Ne? Okay. Sem pomagal sicer mnogim kolesarjem pol, ne, s temi specifičnimi treningi, ne, ne? Za avtom se radi vozijo profi, ne? Pa tudi tisti, ki hoče resno drikati. Pač na tej hitrosti se veliko dela, pa sem včasih pomagal, ampak nikoli pa nisem tega delal poklicno. Tako da sem izmeril samo, ne, selektor oziroma športni direktor, ne. Se pravi, poberem, v bistvu je ta posel za me najlažji, poberem samo trboljši in jih pirem na dirko, ne. Je pa treba vedeti, kjeri so najboljši. Ja, to moraš biti pol v stiku s trenerjem. Ja, seveda. S trenerjem imajo pa v bistvu nima reprezentanca, ga nima, ne, to imajo pač klubi. Ne, klubi, seveda. Mislim, pač kolesarstvo je tak šport, to ni, ne vem, sistem, ne vem, alpskega smučenja, kjer je reprezentančna, a pa ne vem, tudi skokov, pa podobnih za športov, kjer pač, ko prideš na nek nivo, si reprezentančni selekciji in treniraš in nastopaš za reprezentanca, ne, pri nas pač nastopajo za klube in potem, ko si dobro greš na določene dirke, ne, profi, samo na svetovno prvenstvo, evropsko prvenstvo, zdaj ponovno, odkar je za profi, pa na olimpijske igre, ne, okay. Z reprezentanco, ne. Jaz sem na začetku par stvari pozabil moment, tako da bom zdale. Jutri se začne v Trnovmu runda, tako da vsi lepo vabljeni pred Velobar ob 4, oziroma ob pol 5, tudi če te pol ure prej bote spili še kofe. Dan je dolg. Ja, to je ta prva stvar, ta druga stvar, pa če kdo še rab kaj za spomladanske dni za oblečt, do jutri imamo akcijo, pišete kodo SPRING na naši spletni strani. In se prav ta spomladanska oblačila malo toplejša, če kdo kaj rab. Evo, to je to. Pozabil. Evo, greva dalje. Se prav, ti si kot športni direktor, a pa pol mogoče, a se povežaš kaj z trenerji iz različnih klubov, ki predvidevam, da niso vsi v, ne vem, ti veš, da je en dober za klasike, on pa trenira za nekaj, ki bo čez en mesec naprej. In mislim, da, se prav moraš biti konstantno v kontaktu. Jasno, to je osnova mojega dela. Ne. Okay. Najprej, ne, se pravi, od novembra naprej iz fakulteta za šport, kjer jih testiramo, ne, vse potencialne. Zdaj imamo sodelovanje z inštitutom za šport že kar dolg časa ta program. Samo Rauter ga vod, predtem tudi dr. Milič. Testiramo zelo mlade kolesarje. Ne, se pravi, od ne vem, 17 leta naprej imamo kar lepo bazo za nazaj. Tako da neke talente prepoznamo dosti hitro, ne? To so osnove, ampak jasno, laboratorijski test je eno, laboratorijski test da številke, pa še te mora znati interpretirati, ne? Rezultatni dirka se pol drugo, ne? Potem se pač slišimo, a potem pogledati kakšen trening, priprave, ne? In na koncu pač čakamo prve dirke, ker se potrdi, ne? To, kako se sestavljajo skupaj talent, številke pa delo, ne? Koliko je pa od teh talentov v Sloveniji, ki po cifrah ste vsi tako, wow, ok, to pa bo neki, ja. Pa pa, ki pride enkrat derka ali pa se pravi treningi, kukorkoli, ja. Pa ni teh cifr vidnih, oziroma se ne pokaže tega rezultata? Ja, tega je veliko, ne, mislim, jasno je, da to, kar telo proizvaja na neki napravi, ne, ni isto temu, kar moraš narediti na dirki. Ne. Uh-huh. To je jasno, da je tudi kolo je naprava, ne, ampak kolo moraš voziti po cesti, se pravi med drugimi kolesarji, se moraš znati pelati v grupi, moraš vedeti, kje biti od spredi, moraš, ne, če dež pada, ne obupati, ampak ne, ja. Če dež pada, jih itak pol obupaj, potem boš ne obupati, pa si takoj na prvi polovici. Mislim, moraš imeti te stvari, ne? Ja. Ta feeling, moraš imeti občutek za gibanje po grupi, moraš imeti feeling za to, da ko vidiš profil dirke, ki nisi še nikoli vozil, če ti trener ne pove, kje se bo dirka odločila, se pravi, ključne točke najdete, ne? Oziroma, odločilne točke najdete. To so take stvari, ki pač se učijo z leti, to se noben ne nauči na eni dirki, ne? Jasno je, da če otrok začne pri 13 letih
dirkati cestne dirke, še boljše, če prej še pa malo mountain bike-a vozil, pa BMX-a, ampak ne, in potem raste gor s tem, to pride samodejno, oziroma se naučiš sam po sebi, da je malo težje to razložiti, ne vem, Primož Roglič, nekaj pride, yeah. Z 22 leti, pa še nekaj takih imamo, ne? Yeah. On je, mislim, da kar, se mi zdi, da je Belka ne pokazal, kaj se da narediti, če si zelo trd v glavi in rečeš, to bom jaz dosegel, skrati imaš pa talent. Ja. No. Ampak je izjema, ki potrebuje pravilo, ne? Se pravi, to je res težko naresta, ne? Njemu je pa uspela, ne? Je bilo kar nekaj takih kolesarjev, ne? Tudi zdaj imamo enega podobnega, ne? Ne bom še v imenih, kaže izjemen potencijal, ne? Prehaja z enega drugega športa, diametralno nasprotnega tudi, ne? Čisto nič vzdržljivostnega. Blazne številke proizvaja, zna se to grupo voziti, čeprav bo zdaj samo enkrat na maratonu Alpe. Uh-huh. Ne, in jaz upam, da bo kmalu pokazal tudi podobnega na dirki. Ne. Okay. Kako je pa pol, se pravi, kaj je, rečemo, največja ovira ali pa kaj bi misliš, da so največje napake, ki jih trenutno mladi delajo, ki tudi jaz sem slišal za dost, ki imajo številke nore, pol pa obupajo, rečemo, že skoraj da ne isti let ali pa naslednji let, zaradi tega, ker ne vem, ali je kukar, da bi bili sami razočarani nad tem, kar pokažejo pol na dirkah, ker so imeli pa številke pa ful visoke. Ja, tle ni univerzalen odgovor, ne. Okay. Še enkrat, ne, številke se ponovat odšitavajo pa ne vem, delajo v nekih krajših testih, ne, recimo v laboratorijski konkoni test traja 15 minut, ne. Včasih, ko se je tudi znanstvenike še dal malo del časa na smučati, smo imeli 45 minut, ne, Leipzig teste, ki je veliko več pokazal, ne. Z daljšimi obremenitvami, ampak v 15 minutah dobiš neke vrednosti, ne? Dej, vprašanje je, če po 3 urah dirke, ne, ko prideš na odločilen klanca, pa ne vem, po 4 urah, še vedno uspeš proizvajati te številke, ne? Se pravi, tudi vprašanje je, kaj v tistih 4 urah prej počneš, koliko si do tam potrošil, ne? Koliko se voziš za veter, koliko te ekipa pomaga pri rezanju zraka, kako prideš do kje, po kakšnem stanju prideš do kje, ne? To je čista osnova, to je čist fizikalni minimum, ne. Potem so pa pač se ti psihološki momenti, mislim, glava, ne, na konci je tista, ki se pravi, vsak trener, s katerim sem delal od, ne vem, Tone tako navarja, pri dečkih naprej, je zmer rekel, ne, no, pol so noge, pol je pa glava, ne. Ne, se pravi, noge kot tiste fizične predispozicije, kot potencijal, ki ga imaš, pa trening, ki ga naredi zraven, stalo je pa glava, tudi enega resnega dela, ne vem, kontinuitete, ne vem, pristopa, športnega življenja, vsega tega ne more zdržati, ker to ni lahko, to so odrekanje, to so odpovedovanje, to je pač športni način življenja, je ni enostaven, ni zabaven, ne, vsega tega ne zdržiš, če nimaš, ne, nekih ciljev, pa nekih psiholoških predispozicij, da pač se od tog časa nečemu odrekaš in posvečaš enemu cilju, ne. Mm-hmm. Kako je pa pri sami dinamiki v ekipi, ne? Ja. To se je mogoče zadnjih par let se je zelo dobro videl, predvsem pri klasikah, se pravi, kaj je bil, Quickstep, zdaj so sodali, sodali neki. Ja. Se pri Quickstepu se je zelo dobro videl, še naziv so si dali kot Wolfpack, ne? Ja. In oni so dirkali pač tako, je bilo res noro, ker so imeli, po moje niso imeli enega posameznika, ki je bil vrhunski, ampak so bili vsi zelo dobri in pol so se zelo dobro dopolnjevali, skoraj da ne vsako dirko je en drug zmagal. Ja. In ekipni duh, rečemo temu, ja. Ne? Se to pač, ne, jasno je, da je profesionalen biciklizem ekipen šport, ne? To je pač, mislim, da ne rabimo teh osnov razlagati, ne? Zdaj, če se sam pedeš v trgovino ali pa da greš na maraton Franja, pač to je individualni šport, ne, višji, ko greš po teh kategorijah, pač bolj je to ekipen šport, ne. In ja, hierarhija znotraj ekipe je pač pomembna, ne, ve se, kdo kaj dela pa zakaj, ne. Ne gre samo za to, da je ta naš, ali pa ni naš, ali pa je tujca, pa ne vem kaj, predvsem gre zaradi sposobnosti, ki jih ima, ne, pride na določeno mesto, ne, sej, ja, mislim, pomaga včasih tudi, da imaš ekipo, ki ima, ne vem, neko bazo, ne vem, doma, ne, ali pa da si vedno tujci v ekipi, ampak v glavnem gre za sposobnosti, no. Če nekdo kaže potencial, da bo Tour de France zmagal, ga siguran, da bo je dal vodo nositi, ne. To je jasno. Ne. Ampak, se pravi, neka hierarhija, ne. Pol pa v bistvu gre za to, kako se ta ekipa ujame, ne.
ne gre samo za odnose med kolesarji. Ekipe, danes prav tudi ekipe se stavlja 50 članov. Ne. Se pravi 25 kolesarjev, pa 30 kolesarjev, pa 25 stafa. Ne. Se pravi mehanikov, maserjev, trenerjev, športni direktor, nutricionistov, zdravniki. Kuhar. Kuhar, dva kuharja. Ni da ni. Ne. In vsi te morajo klapati. Ne. In nobena ekipa konc leta ni toliko redu, da bi bili naslednje reči vsi isti. Ne. Zmer se proba pač menati tiste, ki motijo to skupinsko dinamiko, ki kvarijo vzdušje, ki ne vem. Ne. A pa po drugi strani se zmer zadrži tiste, ki so pozitivni, ki znajo ne smejati druge, tudi če nadriki tako odpadajo, ampak zaradi njih je dobra vola za mizo. In tudi tako imajo v ekipah. Ne. Če na drugega je dobro za prvih 50 km. Tako, pa je dobro, pa je pač dobro vzdušje, pa se pa zna, ne vem, zadeve, tudi ki so težki obrniti na šalo. Tako da zmer je pač ekipa sestavljena tako kot, ne vem, ne, ena dobra reprezentanca v ekipnih športih mora tudi na ta način funkcionirati, drugače pač ni rezultata. Zdaj pa, kako pa to pa preneseš na nacionalno raven, ki pa ti ne moreš glih izbirati? Ne, mislim, ker nimamo izbire. Ne. Mi se v bistvu borimo za vsazga, ki nekaj pokaže. Ne. Okay. Ne, jaz, ne vem, večkrat govorim, ne, z ostalimi selektori, ne, Francozi, Nizozemci. Nizozemci mi je enkrat rekel, mi se ne moramo imeti s Francozi, jaz imam samo 400 kolesarjev na izbiro, Francozi in pa 2000, ne, v kategoriji. Tako gledam nekaj časa, pa sem rekel, čakamo. Jaz jih imam 25, od tega so 4 že nehali do aprila, ne? Pa smo takrat zmagali pokal narodov s Špilakom, pa z Boletom, pa s tisto generacijo. Ampak tako pač je, ne? Mi si ne moramo prvošati Francozi, biti francoski selektor je najlažja stvar na svetu. Pobereš 6 zmagovalcev z prejšnjega meseca, ne? In jih peleš na dirke, ne? Ker imajo toliko nacionalnih dirka, ne? Bili smo na parih tih dirkah, recimo v Bretaniji ali po Normandiji, kjer je pač največ kolesarstva. Dejansko pride tudi veliko zelo slabih na dirkah, ampak jih je 200 na štartu na vsaki vaški dirki. Ne? In je nora selekcija in tist, ki zmaguje, pač je dobra. Ne? In pri nas je drugače, pri nas se borimo za vsazga. Ne? Tako da pol v bistvu, glede na karakteristike, kam kdo pa še tudi ne moreš kaj dosti izbirati. Ne? Nekonec probaš vse integrirati. Ne? Vsazga pač nekako potegan zraven, mu dati neko motivacijo. Se pravi, se znajdejo tudi, če so eni iz Novega mesta, drugi pa iz Ljubljane. Ja, probamo preseči ta rivalstva, čeprav vsi izhajamo z njih. Ne. Se mi zdi, da je več rivalstva skoraj da ne pri navijačih ali pri starših, kukor pa pri teh kaderkah. Ja, v glavnem so krivi starši pa trenerji, ne. Bolj starši. No. Veš, kaj bi še rad s tabo čez? Kako nek miselni proces, kako seceraš dirko oziroma lahko rečeva za to zadnjo, ki jo imaš najbolj v glavi, zdaj ja. Se pravi v Belgijo. Ja. Od začetka do konca pa pusva zdaj logistiko, ampak bolj kot športen direktor, kako si zadaš, ok, kle morate biti zraven, kako razmišljaš, se pravi, ne vem, se najbolj dokar ti. Izhajam iz lastnih izkušenj, ne? Okay. Se pravi, ok, Gent Wevelgem prejšnji teden, ne? Ej, vemo, to je pač dirka, ki je v bistvu pomanjšana dirka profesionalcem. Ne? Slučajno pač ta vikend na isti dan, se pravi isto nedeljo 7 dirk. Ne? Se pravi elit, ženske elit, U23 moški, ženske mladinke, moški mladinci, ženske mlajše mladinke, moški mlajši mladinci. Vse v radijusu 30 km. Ne? Pa maraton je bil pa kaj en dan prej. Maraton pa en dan prej. 7350 je bila največja številka, ki sem jo videl, okay. Ker smo jih čekali ob traci, ker smo šli prvo gledati, ne. Tako da, kakšnih kaj pa vem, 10,000 kolesarjev, ja. Ja, sej, to še prej, ko si, no, še prej, ko si omenil tale, koliko je velik dirk v Franciji, ne. Ja. Jaz tudi vem v Italiji, že na tem amaterskem nivoju, ne. Ja. To imaš lahko samo v Italiji več maratonov na isti dan ja. Praktičen v razmaku, ne vem, 150 km. Na regiji, ja. Ja. In je, to je pač noro, ker pri nas se ne znamo zmeniti za par maratonov, medtem, ker to, ne vem, vsaj v Italiji vem, da
smo bili kaj Pinarello maraton in so rekli, ja sej tam čez je pa še en drug maraton in zato je mogoče danes jih je malo manj, pa to jih je bilo več kjerkoli slovenski maraton. Ja, pač druge številke so. Ne poznam sicer teh maratonov, ker se jih ne doložim, jih pa vidim, srečam. Ja. Tudi Flandrija ima podoben maraton z 12 stavžen nastopajočimi. Samo, kar jaz vidim, niso toliko tekmovalni, ki je, ne vem, maraton Franja. Ja. Ne? To so v bistvu... Vsi imajo številke, ampak vsi se držijo cestno-prometnih predpisov, njihova trasa ni ista, kaj naša, smo se desetkrat sekali v soboto, ko smo bili na trasi, ampak noben ne opije, mi se vozimo kontra z avti, s kolesi, oni se držijo svoje desne. Mislim, da je bilo na Flandriji, zato pa nisem siguren, kaj se nikoli nisem vozil, pa robe isto, da si imel tri punkte, štiri punkte, več punktov, na katerih si se pridružil trasi, pa krok naredil, ne? Da jaz se imel čas, ali ne vem, tako da, ampak drug koncept, no. Okay. Gremo na našo deliko, se pravi. Ne, na takšno deliko, ne, sploh, če imaš kolesarje, ko imaš zmeri kakšne nove, prideš par dni prej, ne, vsaj dva dni prej, in greš pogledati čim več, ne, se pravi, čim več trase morajo videti sami, ne. Poskušaš pač te ključne odseke identificirati, narediš te prvi dan, ne vem, 20, 30, 40 km, kako imaš časa, naslednji dan, zadnji dan predirko 60 km, 2 uri, po ključnih momentih, ne, po ključnih točkah. Ne. In na podlagi tega ne, se pač pogovorimo, kaj je kdo videl, pa pač probam povedati, ne, na podlagi izkušenj lastnih, pa teh, pač, ki sem jih nabral v preteklih letih, tudi to dirko smo že zmagali, ne, Genfeld je zmagal, Jerman pred leti, pa David, oziroma ja, David Perry bil drugi, tako da smo zmeri dobro dirkali. In vemo, kje se bo odločila, ne. Že z mojih časov seveda, pač Genfeld je dirka v liniji, potem imaš nek en del ob morju, ob Depanu, potem pa zaviješ nazaj proti celini, oziroma proti notranjosti in na konc delaš kroge okrog ene krtine, ne, enega majhnega hriba tamo, ki se mu reče kemel. Ne. In na ta kemel imaš kocke z obeh strani, se pravi gor in dola. Ne. In zdaj sem odvisno vsakeč malo zamena, traso malo, kakšno ulico spremenijo, kakšno cesto, pristop je malo drugačen, ampak v bistvu se zgodi tam gor. Ne. Ni pa, to je recimo, ne vem, zadnji tretjini dirke, ampak zgubiš dirko pa zmer preja, ne? Se pravi, zgubiš jo pa zmer na 80 km, ko se od morja zavije levo in tam je zmer veta z desne strani, ker drevesa rastejo po stran in ne moreš faliti, ne? Kje je to, ne? In ne, pač to jim poskušaš razložiti, ne? In potem ne, je vprašanje, če to upošteva ali pa ne. Ne, mislim, pač to je pol njihova stvar. Je pa res, da imaš zmeri, ne? Cel kup spremljiv faktor. Lejte si bo napovedan dež, smo vedeli, da bo dež cel dan, ampak napovedan jih je bo 9 stopinj, ko smo šli na štart, je temperatura padla iz 8,5 na 7,5 že v avtu. Med dirko pol pa na 6, ne. Ker je pod 8 stopin ni več šale, ne. To je jasno. In potem, ne, premalo oblečen, premalo topli napitki, cel kup problemov, ne, probaš rešvat. Ej, nekateri pač to zvozijo, nekateri pa ne, ne. Enim je to motivacija, drugim je pa to muka, ne. Ja, se mi zdi, da mi, kaj gledamo iz, če gledamo elit dirke, ne. Ja. Da mi vse to logično. Ja, pač oni itak morajo voziti, ker se pa mi postavimo tako, ok, pri 10 stopinjah v dež iti voziti, ja, 40 km pa zmrzneš, ja. Kje, da si ja. Pol na kakšni te klasiki daljši, kaj 200 plus, že skoraj 300 km, ne? Ja, ampak ne, s to moraš biti preštiman, ne? Obstajajo oblačila, danes ni ja. Več izgovorov, so pač, ne, dost kvalitetna oblačila. Včasih, pač smo že imeli gore tekst, ampak je bil gore tekst dole ništa, ne. Danes boš lahko pač kar kola, ne, samo če se znaš primerno napraviti, ne. Potem je treba slačati, ne, proti cilju, ne. Laport pa Van Aert sta prišla v kratkih rokavih od cilja, ne, pa so imeli isti vreme kot mi, ne. Pri nas so prišli vsi praktično v težkih dežnih anorakih, ne, ker ni okej, ne, ker se tako v anoraku 4-5 ur ni dobro, ne. Tako da, ja, pač to so izkušnje, no, to so izkušnje. Ja, spoh te anoraki, to že Švica štuk več. Ja, sve, čist druga termoregulacija, preveč porabaš energije, jest ne moreš, ja. Ker imaš anorak čez, pa prste te zebe, pa ne vnašaš energije za dost, mislim, to pač. Ja, to zdaj, ki si predstavljam, ja, gre lahko hiter, gre vse na robe. Ja, plus tega, ne, zahtevne ceste, kocke, blat, betonsko cestišče, zlukno posreta, ne, veter iz strani, a veš, 100 faktorjev, preden prideš do kjer, da dirkaš te rezultate.
In potem priješ na, na ta Camel, ne, in, in, in leta smo ga vozili kot profi, enkrat z ene strani gor, pa, pa, pa dol, pa z druge strani gor. In tam pač pa ostanejo najmočnejši pa najbolj hrabri. Ja, pa tisti, vsaj kakor poslušam, je tudi to, ko sem že omenila, je najbolj pomemben glih samo prehrano. Ne? Ja, se pravi, da ti pri nižjih temperaturah še vedno lahko toliko poješ, kakor rabaš, da boš na konc dober. Kar pa ni lahko, ne? Ja, zdaj primer z te zadnje dirke, ne? Naš najboljši kolesar Uroš Muren se je premalo oblekel na štartu. Da je že na narok je dal v avto, v obleku je samo gabo, ne, pa če rečemo gaba temu, pa v termalnemu dresu, ki v bistvu zdrži nekaj vode, ki dela na principu neoprena, ne, in, in jo se greješ, ampak je bilo premalo za 6 stopina, ne, in ga je po 40 minutah začel zebst, ko te zjebe, imaš dve opcije, ali se treseš, začneš dregetati in ne moreš več gont, ali pa se ustavaš pa oblečeš, ne. Prišel je nazaj po, po anorak, se ni mogel obleči na kolesu, ker je preveč pihal, pa preveč letel, pa preveč je bil že mrzle, mrzle prste pa roke. Se je mogel ustaviti, ga je mehanik obleku, zapel, ne. Smo prišli ven iz konvoja, se pravi, za reševalci pa za avtobusi, za metlo. Potem je treba pač prijeti nazaj, ne. Ker prišel nazaj, je imel defekt na zadnjem kolesu, je menil kolo. Je prišel še enkrat nazaj, ampak je bil še zmeri na 80 km na odločilnem momentu, ko se je dirka razbila na 3 grupe, na 7 grupe in je bilo v redu in je šel do cilja. Ampak porabil dokaj enormno energije. Ne? Ampak ne, ti jim daš lahko nutricionističen plan, ki ga naredi doktora, ne? Pa ti nariše, tukaj moraš tole vzeti, tukaj moraš tole vzeti, tukaj moraš tole vzeti. Ne? Ker se začne to dogajati, ker leti 45 poprečna pri nas, od štarta, dež pada. Levo, desno, gor, dol, veter iz strani, ne da nimaš časa plana gledati, a pa razmišljati o tem, v žep ne moreš po, po ploščica, ker je pretrda, ne moreš ugrizniti, tudi če uspeš potegniti vana, ne? Če nimaš prej odvite, je ne boš odprl. Ne, to je celkep stvari, ki jih šele, ki jih fašeš, potem razmišljaš. Ne, ne pa sej tudi to, ko si že omenil, že veter leti, cesta taka, da pač se večina od nas ne bi nikoli vozila sam z eno roko gor, kaj je, že to, se sploh ne bi vozil gor, ne. In je pol, da daš vse te faktore, pa pa zraven še slab vreme, ja. Se pravi, daš, je ja, kilometrov pa 190 za U23, ne, se pravi, dolga dirka, ne, ker moraš jesti, ker zaloge glikogena so za 1 uro pa pol, 2 uri maksa, ne, če ne dodajaš, pač potegneš ročno. Ja, pri kjeri starosti pa mogoče opaziš v največji preskok, da se pravi, kaže nekdo že dirka, ja. Da rečeš, ta pa ima res potencial, da nekaj doseže, oziroma da vidiš, ok, tukaj pa mogoče boljš, če mu že kar rečemo, ti pet pa nekaj ja, drugega delati. To je res dobro vprašanje, ne? Dej, tega mi, jaz kot selektor nikoli ne rečem, ne? Okay. Ker jaz poberem samo tiste, ki tega ne rečem, ne? Okay. Ampak klubski trener pa mora priti do te točke, ja. Ne, ki mora ločiti pač, ne, dirkalne konje od oslov pa osle od kos, ki so rekli Italijani, ne. Ampak zanimivo, to je res težko narediti, ne. Mislim, težek je ta proces ugotavljanja enega potenciala. Zdaj, treba je vedeti, da otrok začne na relativno lahkih progah, ne. Več ali manj ravninskih, pa zelo kratkih. Ne? Po z leti se pač te trase skozi daljše, ampak pri nas so mladinske dirke prekratke. Ne? Govorimo o mlajših mladinskih, starejših mladinskih dirkah, se pravi od 15 do 16, pa od 17 do 18 let so prekratke, da bi v bistvu videl vse potencijale. Ne? S prvimi resnimi klanci, ne? Se srečajo šele v kategoriji starejših mladincev, ko grejo v tujino. Ne? Se pravi na neke... 17-18 let. Se pravi na dirke pokala narodov, dirke, kamor hode z reprezentancem ali pa kaj podobnega. In šele tam, pač prvič v življenju dirke na klancih daljših recimo 2-3 km. Ne? Tako da, tadaj Pogačar je recimo v troških kategorijah ni bil najboljši niti v klubu. Ne? Mm-hmm. Ne, je bilo od njega kar nekaj boljših fantov, hitrejših, bolj eksplozivnih. Ne? Vse se spomnite, še easy takrat. Ja, tako, ne. Ja, tako ne, če bilo 2 let starejši, ampak šele ki je prišel na Lunigiano v Italijo, pa še stara uveljavljena mladinska dirka, Giro della Lunigiana, Toscano, in tam so klanci dolgi 4 km in jo je zmagal. Uh-huh. Ne? Uf, ne. In tam vidiš, ne, pri starejši mladinci dejansko vidiš dobo dirko, ne. Pa še od teh pol, kakšen odpade, ne.
Dej, recimo zanimivo, če gledaš olimpijado mladih, ki se dogaja pri 16, 17 letih, pri mlajših mladincih, ne? Če gledaš gledati nazaj rezultate olimpijade mladih, boš redko kjer ga prepoznal danes kot profija. Ne? Govorimo samo o medalistih, se pravi o zmagovalcih, o tistih nosilcih medala. Ne? Uh-huh. Tako da, prehmal sodot je narobe. Ne? In jaz se v bistvu sprašujem, kako recimo, ne vem, Nizozemci, ne? Ali pa Belgici, ki ima praktično samo ravnino, najdejo kolesarje, ki se hitro peljajo v klanc kasneje. Ne? Dobar, pustimo jebe na pola. Ne? V zadnji generaciji imajo cel kup fenomenalnih talentov. Ne? Poleg njega, Uj de Brugsk, ki je lan zmagal Levenira. Ne? Pa se že Vingegaard na Danskem. Vingegaard na Danskem, ista zgodba. Ne? Ista zgodba. Vingegaard ima 10 kil več, kot sem jaz prvič videl. Ne? In ga nismo resno imali na dirki. Ne? Ker se nam je odpelil na češki prvo etapo, smo rekli, ta nekaj gre. Ne? Tega smo hlovili ne bomo. Ne? Ker bo tak bucko. Ne? Ampak nek motor je mogel biti tudi spodi. Ne? Ja. Tako da, to je zanimiv proces, ampak dejansko ne smeš prehmal nekoga odpisati. Ne? Okay. Jaz se za Evna Pola niti ne vem, kdaj je začel dirkat. Pri sredečih mladincih prvo let je začel, zmagal takoj 5-6 dirk, naslednje let pa vse. Se pravi, je bil kot naravni talent. Ja, ja. Ampak nikoli, on je bil sicer nogometaš, ampak oče njegov je bil že profi, ne? Uh-huh. Kolesar, ne? In se pravi, da zmer je imel to nekje doma, verjetno ni imel kakšen kolo skozi doma, ne? Skozi se je vozil s kolesama, uh-huh. Ne? Ni bil čista nula, tako kot, ne vem, Primož Roglič, ne? Uh-huh. Ja, ne, pa, ok. Kaj pa, ne vem, pri tvojem delu, kaj je on ta najtežji del? Ta najtežji del je voziti domov iz Belgije, kadar nimaš rezultata. Avto. Ok. Dobar, a še kaj drugega tako, da bi rekel, ja. Ali pa, ka si, bom pa drugače vprašal, takrat, ka si začel to delati, če se te je bilo najbolj strah? Mah, lej, v kolesarstvu eden zmaga od 200-ih, ne? A pa ena ekipa od 27-ih, recimo, na teh dirkah. Ne? Tako da dejansko ne moreš računati na to, da boš vedno zmagal, ali pa da bo zmagal recimo v 50%, tako kot, ne vem, pri nogometu, zgubiš ali pa zmagaš. Ne? Tle je veliko večja možnost drugih razpletov. Ne? Se pravi, večkrat si razočaran, kot pa srečen, ali pa ne, zadovoljen s rezultatom. Ne? Kot kolesar, kot ekipa, kot trener, kot selektor. Ne? Tako da na to smo nekako pripravljeni, no? Sej, ampak moraš znati tudi prenašati poraze, pa slabe rezultate in živiš pol od tistih momentov, ki gre nekomu dobro. Ne? In to ti pol daje tisto motivacijo za naprej, da pač premagaš tudi tiste črne trenutke. Ne? Okay, se pravi. Če bi zelo hitro rekel, najbrž smola po rezultatu. Ja, strah me pravzaprav ni bilo nikola. Zmer sem pač probal delati maksimalno, dati vse, kar znam, pa kar vem, povedati, narediti pred tem tist, kar je treba, zorganizirati pač vse, kar je treba za dirko, potem pa pač rezultat odvisen od tistega, ki poganja pedala. Ti si bil v bistvu skoraj ne v odzadju, čez celo to generacijo, v bistvu tudi, ko so oni začeli dirkati, ki jih zdaj gledamo ja. Na televiziji. Kje vidiš razlog, da so oni zdaj toliko uspešni? Ker zdaj imamo generacijo, ki ni eden, ki nista dva, ja. Ampak jih je skoraj ne 10 takih, da so res zelo dobri, da so, pač če bi bil kjerkoli od naših, ali Francoz, ali pa Belgica, pa od kakšnih teh večjih nacij, bi jih po moje še bolj upevali, bi skoraj da ne spomenike ja, imeli že na vsakmu v galu. Verjetno, ampak ne vem, ne, osnova je talent, ne, brez talenta pač ni vrhunskega rezultata. Okay. Potem je pa prepoznavanje talenta pa trdo delo. Ne. Delo, pač pa neko znanje, ki ga dodajaš ne, v zadi. Ampak če ni talenta, je vse ostalo brez veze. Ne. Dej, tudi če je talent, pa da ga ne boš posadil na kolom, pa bo igral violino, je spet brez veze, ne? Ja. Mislim, če ga ne hoče reči, vse mora biti, ne? Tako da, v bistvu, malo sem se zgubil. Kaj je bilo osnovno vprašanje? Ja, ne, ki vidiš mogoče, da imamo tako generacijo, ja. Ne vem, a se je toliko dobro delal prej po klubih, ali... Mislim, da je kombinacija vsega. Je pa tudi na ključe, ne? Moramo priznati, ne? Rogliča pa Pogačeva ne najdeš v vsaki generaciji, pač jih ni, ne? Mm. Jih ne bomo mi najdeli, jih ne najdejo veliko več generacije od nas. Pa ne, pa sedi. Ampak, ne, talent na neko podlago, ne,
na pač neko dobro delo in pa potem naprej. Ne? Zdaj, stvar je v tem, da jasno nimamo svoje lastne profesionalne ekipe, Proturava, Voltura, ker to je enostavno preveč stane za Slovence. Ne? Smo že večkrat se tem pogovarjali, ampak to so pač številke, ki jim ne sledimo več. Ne? Dobro, če imamo, ne? Bahrajn je delno slovenska ekipa, s slovenskim vodstvom, z veliko slovenskega stafa, ampak še vedno ni denar slovenski. Ne? Torej ima še neke druge interese od zadija. Ne? In je jasno nam teži priti na nek vrhunski nivo, je pa s temi rezultati skozi lažji. Ne? Tako da mi pač jih peljamo do neke točke, potem jih pa pač prepustimo naprej, ne? Ker je normalno, ne? Normalen proces. Ne? Vsak mu pač na neki stopni proba dati nekomu tist, kar pač lahko da. Ne? Sej, poj, pa pač, potem mu dajo pa drugi, še več vejo od nas, pa so še boljši. Ne? Tako da smo del te zgodbe, ampak je jasno, da pa pride ven, ne? Teda je pogače, samo lepo se to sestaviti. Ne? Pa, a misliš, da je nek recept, kako bi delali z mladimi, da bi, rečemo, imeli redno dobre kolesarje, ali pa zdaj mi, da v kolesarstvu govorijo, mislim, da je skoraj pri vseh športih, je tako, ne, da moraš z mladimi dosti delati. Jaz mislim, da ni, no. Jaz mislim, da, mislim, vsi, mislim, posod so rezultati ciklični, ne. Uh-huh. Se pravi, si gor, si dol, ne. Men tega, da mora, mislim, ne samo v športu, na splošno življenje, pa posla, pa kjerkoli, ne. In enostavno se mora zavedati, da ne gre skozi samo na gora, ne. Da se krivule pred slej obrne. Ne? Tako da enega recepta ni, tako kot sem že rekel, če bi ta recept obstajal, Francozi ne bi, ne vem, 43 let čekali naslednika Inoja, ne? Zmagovalca Tour de France. Ja, pa ok, sam, Francozi se imajo dosti kolesarjev, ki so isto na vrh. Zdaj, mi imamo glih zadnjih par let tako srečo, da imamo dva, ki sta praktično na vrh. Ja. Mislim, jaz verjamem, da bomo vedno imel nekoga, ki bo sposoben drikati na najvišjem nivoju. Dej, a bo zmagol Tour de France, ne, to pa ne moram vedeti. Ne. Pa, a je kakšen faktor, ki bi ga zdale, ki si upleten, rečemo, vsaj v zvezi, Orang, poznaš kolesarstvo dober, kako dela mogoče tudi malo ta političen del vsega skupi. A je nek faktor, ki bi rekel, ok, če bi pa to spremenili, to dobili, kukarkol, bi imeli pa mi več šans v prihodnje delati z mladimi, ali pa, že ne vem, meni je že to, ko si pri dirkah rekel, ne. To, jaz se spomnim tudi iz gorskega kolesarca, pač v Sloveniji ni bilo težkih dirk. Ja. Pač, in kako boš pol zmagoval, če nimaš te pravi dirk. Ampak težki dirki na resti je denar, ne? Ja. Pač, se pravi, ja, če bi imel več denarja, bi imel še boljše pogoje, to je jasno, okay. Ne? Se pravi, bi lahko imel, ne, boljše dirke, ne, etapne dirke bi lahko naredili za mladince, recimo, ki jih nimamo, ne? Ampak to se stane, ne? Pač mednarodna kolesarska dirka druge kategorije, spravo najnižjega ranga UCI, tako kot so obletele zdele, ki jih nekaj delamo na zvezi, spravo Slovenska Istra, pa potem Meblojo, velika narada Goriške in Vipavske doline, velika narada Adrije, potem je še Kranjska dirka, pa Gorenjska, ki delamo tudi kot zveza, to je v bistvu vse, kar je ostalo od mednarodnih dirk. Takšna dirka stane 35.000 evrov, ne? Ja. Plus policija, ki je nasrečo, ker je država, ker so to pomenili prireditve, se pravi, če bi še policija plačali 50.000 evrov, ne? In pač ta denar je treba zbrati, a pa dirke nije, ne? In če hočemo, da pač da imamo, da pride, ne vem, 200 kolesarja, pa ne vem, 5 slovenskih ekip, pa 22 tujih za konkurenco, pač je to toliko stane, ne? Tako dirko rabiš 100 redarjev, ne? Rabiš... Ne, po večini so vsi... Skoraj da ne pridejo zaradi dobre volje, ja. Ne, jih moraš plačati, se tem je problem. Včasih okay. Si dal gasilskemu društvu kolo, pa so prišli, da ne pridejo več, jih moraš plačati. Je treba imeti policijo, je treba imeti vojsko, ki nam omogoča povezave, je treba imeti 10 avtomobilov, reševalce, zaporo ceste, laborate, dovolenja, ne. In kup enega dela, ne. In to pač stane, plus nagrade, ki so obvezne, toka, ne. In zdaj jasno, če bi imeli več tega, bi tudi za mladince lahko naredili več dirk in bi bilo verjetno boljše. Ne? Mislim, si predpostavljam. Po drugi strani, ne, ni tako nastaven. Ne? Sej smo lani tudi s pomočjo Mateja Mohoriča pa njegove fundacije pojačali mladinski program. Ne? Uh-huh. Praktično ga ni bilo dve let zaradi korone. Ne? Potem smo ga naredili v bistvu dvojnega v primerjavi s predkoronskimi časi. Ne? Dej, jasno, da so rezultati. Ampak po drugi strani je pa tudi dvorezen meč, ker naenkrat toliko velik dirkat, mogoče niti ni dobro za mladince, a ne? A veš, se še učimo, se še lovimo. Sej, ne, je pol težko se staviti, a pa biti vrhunski na vseh teh dirkah, a ne, ki jih imaš naenkrat, ne vem,
30 reprezentančnih nastopov na mest desetih. Ne? In tako da ni vse samo v povečevanju, ali pa vse, več, ne moreš pač tisti, kar delaš, da ne res dobro. Ne? Ja, sam je bilo pa zihar za slovensko kolesarstvo dober, če bi imel nek dogodek, kar rečemo vseh teh, ki si govoril, to praktično poznajo samo res zelo dobri rekreativni kolesari ali pa oni, ki imajo družine, ki sin, hčerka, kdorkoli pač kolesar tam. Rečemo jaz, pa sem v tem fohu že nekaj cajta, za večino teh dirk zvem šele pol, ki je fertik. Ja, ki so rezultati, ja. Če je kakšen uspeh. Ja, mislim tako, če kdo ali od teh, ki dirkajo objav na Facebooku ali pa da se tako kaj pokaže. Ja, to je pač ne, in mislim, ko hočem povedati, da klej ta že problem že samega marketinga. Tudi verjeten, ja. Pa, ampak spet, ne, koga to zanima. Ne, zanima nekoga, ki potem, ki je rezultata. Ne. To je pač težek posel, ki je v ozadju, vse si dirko mountain bike in veš, ne so pač majhne dirke, težko pridejo do medijev, težko pridejo do neke pozornosti, razen za tiste, ki jih to res zanima. Dobro, danes s temi socialnimi mediji pa tako se da za malo narej narediti več. Ne. Ampak vse, ne, to ni enostavno spromovirati. Ne. Dejansko nas zanimajo rezultati šele pol, ki pridejo do najvišje kategorije, do profesionalcev. Ne? Mislim, tle imam jaz, no mi rekel, ne strinjanje, ampak en parjatu je včasih, ko smo še z Gorcom dirka, je imel eno dirko v Kamniku, tam, ja. Takrat je bil dual slalom, se pravi, za vse, ki so iz cestnega kolesarstva smo bili mi uni čudaki, ki se tam po uni kuclih vozimo. Ampak on je tja na un travnik, vse dirke, skoraj noč gledalcev so bili sam familije te, ki te vozijo na dirke ja. In tako naprej. No, on je tja spravil od takrat kakšnih slovenskih zvezdnikov, ki so pač kaj me bilo zanimiv. Skratka, bilo je na mejhnem travniku je bilo tam tavžent ljudi, imel je šov po koncu. In po moje, zdaj ne vem, koliko je, a se je kaj zaslužilo, da se ni, ampak fora je, da so vsi iz okoliša prišli zaradi tega, ker so vedeli, da je pol šov po koncu. Pa muska. In tako, in pač zdaj, če razmišljam naprej, ne, bi najbrž tudi zdaj bolj pritegnil, če bi logičen vložek bi mogel biti večji, ampak treba se v bistvu tega lotiti kot nek dogodek za rajo, ne pa sam za kolesarje. Mislim, vsi ti dogodki ne, temeljijo na lokalnih prediteljih. Ne? Ja. Veš, to, mislim, jaz s pozicijo, ki je selektor, ali pa se nisem zvezo, delam za zvezo, težko te stvari organiziramo, večkrat toliko, ne? Ker na koncu smo kadrovsko omejeni, finančno omejeni. Mm. Ampak to temelji na lokalnih zanesenjakih, ne? Ki delajo neki event. Ne? Ne vem, jaz pač sem bil velik v Italiji, poznam tudi malo v Franciji, razmere so iste. V mladinskih kategorijah praktično vsi klubi vzgajajo samo eno kategorijo, se pravi ali dečke, ali mlajše mladince, ali starejše mladince, ali pa pač člane nekega nacionalnega nivoja. In zdaj, doben od teh ne organizira tudi dirke. Pri nas imaš ene niste ljudi, ne? Recimo, naš trenutno najbolj najmočnejši, pa največji klub Adria Mobil, ne? Dela dirko po Sloveniji, mednarodno dirko druge kategorije, cel kup, ne vem, na pamet zdaj, 5-6 dirk za dečke in mlajše mladince za otroke, ne? Plus tega, da se ukvarja, ne vem, tudi z dirkališčnim kolesarstvom, pa še pač vse kategorije od dečkov do članov imajo. Ne? Vse to počne, ne vem, 5 ljudi, ne? 5 ljudi z direktorjem, morate, ne? In pač, tako sem to tisto, kar sem rekel že prej, vsi delamo vse, ne? In zdaj, če hočeš se enega tazga eventa narediti za res korak naprej, ne? Mislim, 5 ljudi profesionalno, plus vsi prostovoljci pa amateri, ki so zraven na prireditvah, ne? Kolesarski delavci, smo jim čas rekli, ne? Ampak 5 ljudi profesionalno, ne? In to zahteva pač vlaganje, pa delo, ne? In iz enega vaškega dogodka narediti event, to je kar nekaj mesecov dela, ne? Za nekoga, ki dela to popoldne, a to sem hotel reči, v Italiji so čisto vsi organizatorji dirk, delajo samo eno dirko, ne? Dobro, pa so te profesionalne firme, ki delajo par dirk plus, a pa ne vem, gazeta, ki dela pač, ne, nekih teh top dirk, ampak to so pač firme, te, ki delajo pa po eno dirko, so pa stari penzionisti ali pa nekdo, ki pač ima čas in delajo en event na leta, ne. Tako da, težko je tle,
izume toplo vodo. Ogromno dela je za tem, no, to se hoče reči. Ne, jaz sem bolj razmišljam iz vidika tako, ko so se pogovarjali, se pravi marketinga in kako da oni dobijo denar nazaj. Ne? Ker to je me najbolj pomembno, logično. Vsak sponzor, ki ti da, hoče pač nekaj imeti tega. In tle je se pravi zadržati vse čim več kolesarjev po dirki, da ostanejo v unmu prostoru. Ne? In ne vem, zdaj je bila nam poimensko, ampak lani je bila ena dirka, ki so povabili polhen logičen ferem, da pač so, imajo tam razstaven prostor. Jaz sem jih vprašal, kakšen imajo spremljevalen program, ga ni bilo. Ja. Zdaj, zakaj ne grem jaz tja, če ni nobenega programa, razumem, nobenih ljudi ne bo tam. Tem, da... Meni je tudi cilj, da se kaj proda. Ja, sve, ampak množičnost pa bazira, mislim, prodaja pa bazira na množičnosti, ne? Ja. Se pravi, ti moraš, ne, vsi pol razmišljati, aha, če imamo pač tekmovalni dogodek, moramo imeti še rekreacijo oziroma amaterije, ne, ki pridejo kje za to, da, da plačajo, ker to je samo plačniški šport, ne, amaterski. In potem še kaj kupijo zraven, ne. Ja, ne, pa se že tudi, pa bom tako rekel, mogoče tudi, če se ne proda tam toliko, ampak da ti saj veš, da je v unmu prostoru toliko pa toliko ljudi, je že to mogoče bolj zanimiv, kakor da imaš ti razstaven prostor, ne vem, kada bi rekel, klebi bila derka, ti imaš pa razstaven prostor na drugi strani. Ja, si čist nič ne pomaga. Ja, pač v Sloveniji je samo nekaj takih dogodkov, ne, kjer prevlačijo maso. Ne, pač... Ja, mislim, da si... Če mene obračaš, je samo eden. No, pa eden, ne. Ja. saj z amaterski nivo, ja, ne, saj pri profi jih vsi vemo, pač, da je to, pa se mi zdi, da malo drugač, da greš tja mogoče... Če si tujc, boš kupil kaj, da je prav, rečemo, turo v Slovenijo. Ne boš pa šel kupiti, kaj sem, majca od enega proizvajalca, ki nima veze z uno. Verjetno ne, ampak greš pa pogledati, če pride tudi Pogačar na etapo na Veliko planino, po ocenju. Ja. Pač tako je. Ja. Ja, to je, se mi zdi, da je kar nek tak začaran krok, da bomo mogli dobiti enkrat enega, ki bo rekel, ok, jaz sem pa pripravljen dati tok, hočem cel šov imeti, in zato, ker me bolj zanima šov, kakor pa sama dirka. Ja, mislim, ideja je zanimiva, pač tudi uresničljiva, sam veliko dela za tema, ne? Ja, mislim, še en event, ne? Ja, se pravi, je kukor, da sta dva dogodka v enem dnevu, ne? Mislim, sej tudi, veš, združvati stvari, se smo nam probali, ne vem, so probali, no, na dirki v Kranju še malo tam bak dirko, ne? Uh-huh. Se pravi, tam ulično, ne, predstavo. Ampak na nek način ni bilo neke posebne sinergije, saj jaz se nisem videl, niti gledalce ni bilo za tega, ki je dost veče, ne? Ne, se to mislim, da tle bi mogel, rečemo na tur, ja. Ker se jaz pogovarjam ali s strankami ali pa tako s prijatelji, ja. To grejo ljudje, ki ne kolesarijo. Ja, seveda, grejo gledati event, ja. In to je bolj treba narediti, se pravi, ne še več kolesarjev. Ne, zato, doživetje, ja. Ne, se pravi, bolj ta experience, doživetje, pa ja, se pravi, bolj zabavo po dirki, kukor pa se to, ko se odločiti na... Sam se pravim, to so hitri izčrpa, ne, tur je pač edini, ne. Ja. Tur je julija, ne, takrat so počitnice, takrat ljudje grejo, tudi tako, že v hribe pogrejo, pa še etapo pogledati, pa so tri dni tam, ne. Ja. Izkoristijo to pač za to, da nekaj grejo, da imajo cilj, pa prijetno s koristnim. Mislim, težko je ponoviti na nekaj tazga, no. Saj se trudijo Giro po Vuelta, pa nikoli ne bo isto, ne. Ja. Zdaj me pa zanima še par tvojih mnen, kar se tiče, pa mogoče čaki, ali pa bom začel s prvim, se ga še zelo dobro spomnim, pa me bolj zanima tvoje mnenje, kaj se je takrat dogajalo na dirki in tako naprej. Se pravi, ta prvi je lan, Pogačar, predzadnja etapa, mislim da, ali je bila predzadnja, ki je padel in ga je Vingegaard počakal. Me pa zanima, ti kot športen direktor v avtu od Vingegaarda, kaj bi mu takrat svetoval? A ga čakal? Mislim, tako se je govoril, ja. Bolj me zanima iz tega, ko bi rekel, vidika športnega direktorja, selektorja, ki si v avtu zadi, kaj rečeš Vingegaardu? Ej, vprašanje je, če sploh to vidiš, pa dojameš tako kot gledalci pred televizijo, zelo če v živo to doživiš tako kot ne, pred televizijo, zdaj jasno, na to romaja tudi. Prenos v avto, ampak unka šofera, ne vem, če vidi lih vse detalje, ampak ja, ok. Zdaj, jaz mislim, da ga je
bolj kot čaku se ga je bal, ne, Pogačarja. Ne? Uh-huh. In zdaj iz te njegove, ne, pozicije, on je bil v prednosti, ne, ga je seveda lahko počakal. Ne? Zdaj, če bi z njim zaostavil 2 sekunde, me zanima, kaj bi naredil. Ne? Yeah. Se pravi, vsa dejanja izhajajo iz neke predispozicije, iz neke situacije. Ne? Tako da, itak je vedel, da če ga počaka, dirke več ne more zgubiti, ta najhujši klanci bil mim, spusti bil mim, Pogačar je dobro riskiral preveč, to, da je šel ven z ceste, to je vse, kar je probil in več metkov ni imel, mislim, več možnosti napada ni imel, on je vedel, da če ga počaka, boste prišla skupaj in tam v bistvu ni imel kaj zgubiti, ne, za ne. Tega ga je čakal, ne. Ne. Sicer pa ne vem, če bi ga, ne, nisem pripričan. Je, po moje, tako, ker se je potekal, ne, ker rečemo, po vseh medijih je bilo, kjera športna poteza, ga je počakal zato, ker je padel itd. Pa si pravim, ne vem, kaj bi bilo, če bi bil 2 sekunde za njim, skupno se števko. Pa jaz kaj bolj mislim, da skoraj v vsakem primeru se mu je bolj splačal ga počakati. Ja, seveda, zaradi imidža. Ja. Ja. Ok, če bi bil za njemu, bi najbolj šel naprej, če bi bil pa 2 sekunde pred njemu, bi ga pa isto počakal zaradi tega, ker bi itak Pogačar mogel vleč to on tako, pač... Pa lahko čaka, ne? Ja, on se je pošlepil praktično. On je bil pač v poziciji, ki je imel ta luksus, da je lahko čakal, ne? Ja. Ker tako kot konc koncev, recimo, Primož Roglič zdaj na Kataloniji, ne? Se, to je že naslednje. A, ok, no, preskakujemo. Ja, ne, sej, Roglič je, pač meni je bilo zanimiv, ker sem poslušal še komentatorje, ne? Ja. In še komentator je sta bila tako, zakaj se on še vedno dere na njega, če ni nobene logike, da bo še zdaj pač Roglič naprej. Takrat je težko kontrolirati čustva, ne? To so pač kritični momenti, frustracije, ne? Nisem te etape gledal, moram priznati, ker sem imel drug del, ampak si predstavljam, ne? Se pravi, Vingegaard je, Evenepoel je brez glavo napadal, ne? Mislim, pač poskušal vse, ne? Roglič ga je pač držal, ne? On je imel majico, on je imel prednost, se pravi, njegova pozicija je ta, da ne rab sodelovati, ampak samo sledi, ne? Ker ne rab napadati, ne? In je imel prav, je imel po vsej kolesarski logiki čist prav, ne? In Evenepoel je živce zgubil, ne? On je bil tist, ki je bil pod pritiskom. Zdaj, sicer ne vem, zakaj je pričakoval, da mu, mislim, kaj sti v rumeni majici, pa majici vodilnega, si pač gospodara, ne, dirke. Ne. In če te on ne more premagati, na ta način, da se te otrese, si ti zmeri v poziciji, ki sem obrana še, ne. Mm-hmm. Če imaš, jasno, potem lahko nališ tudi razliko. Sam problem Evenepoela je v tem, da je preklet dober, ne. Spravo, on je zelo neugoden klienta, ne. In dejansko je zelo bliz tudi Primožu Rogliču, ne. In res, da je to bitko dubu, ker je psihološko super, ne. Mislim, blazno pomembno moment tudi v perspektivi Gira. Ampak to še ne pomeni, da je veliko boljši od njega, ne. Mislim, veliko boljši, vsaj glede na to, kar se je zdaj gledal, sta tam. Ja, tako da, mislim, jaz sem ga videl na parih posnetkih, ki sedi na klopi, on je še zmeri ima zalite noge, ne. Ej, kolesari to tako vidimo, ne? On še nima takih nog, ki jih je imel na Vueltija, ne? Tudi na kolesu sicer na televiziji težko ocenuješ, ampak s pari posnetko sem videl, da ima še zmeri kožno gubo, tako, nauč. Ja, ba, zdaj, ne vem, koliko je zaloge. Res, ampak jaz poslušam še en podcast, ki je Brunel, pa Lens, pa te mojstri. Ja. In tam je rekel, da ba je prišla informacija za njega, da je 4 kile težji, kukor je bil lan pred začetkom. Sem jaz videl tako iz enega posnetka, ki je sedel na klopi. 4 kile par teh. Ja, to se je zabat, ne. To se je koliko, je pa, 7%. Ja, ko preračunaš pol, ne. Je pa res, da tudi Primož, upam, da še ni tak, ko bo na Giro, ne. Ja, pa se je šele čez en mesec, ja, v bistvu. Tako da, lej. Če bi bil zdaj, bi bil vprašanje, če bi pol lahko zdržil. Mislim, upam, da vejo, da to znajo, no, nares, da bo takrat v vrhunski formi, ne, ampak pravim, ne, stvar je v tem, da niste daleč narazen, ne, kakorkoli obrneš, ne, par sekunda, ne, zdaj, kaj bo čez 2 meseca, čez 1 mesec, ne vemo, ne. Po moje bo zelo velik boj ekipa, ne.
Tudi, tud, ne, seveda, se to je pa, pa zmeri pol dodaten faktor, ampak zdaj govorimo prav tisto močno moža, sta zelo bliz skupija. Konc konca se tako, kot sta tudi, tudi pogačare tam, ne, če jih postaviš v vrsto. Ne. In, in na koncu odločajo pač te stvari, jasno, malenkosti, detalji, napake, pa ekipa. Ja, po Pogačar je letos že par takih odpelov, ko se mi zdi, da tako Primož je odpelov pa je zmagal. Ja. Se mi zdi, da Pogačar je pa odpelov pa je tako dominanca bila taka, da je bilo že kar uno, ko gledaš, pa kako se odpele. Ne? Lej, težko, ampak Pogačar je zdaj v bistvu situacija, pa se obnaša tako, kot se je Primož takrat, ki je bil top, ne? Pred 3 leti, ne? 4 leti. Se pravi, ne prepušča zmag nasprotnikom, ne zmaga vse, kar lahko, a ne. Malo drugače, Primož je pač ima ta, to, ta eksplozivni pospešek v finalu, kjer odloča dirke, ne, nikoli ne, ne proba na pes prej, a ne, teda ima pač močka drug pristop, on napade tudi prej, a pa takrat, kaj ne pričakujejo, ampak dejansko je pač številka ena, tako kot je bil Primož pred parimi leti, in, in, in to samo zavest kaže na ozvon, ker ni nič narobe, a ne. Tako da, lej, se pa Primož vrača, ne? Ne, se... se vrača na ta nivo in jaz sem v bistvu vesel, da sem mu je, mislim vesel, v bistvu je dober na nek način, da se mu je zgodil lan, ker se mu je konc sezone, da je res počil, ker, a veš, organizem ima, ima regeneracija ima tudi meje, on ni več mlad, čeprav ni dolg časa vrhunski kolesar, ampak ni več mlad in telo tudi rab svoj čas, da se da se regenerira, da se spostavi nazaj tista homeostaza, ravnotežje, kot hočeš reči. On je rabo en tak počitek, ne? Po operaciji, ne vem. Ne? Ampak se mi zdi, da je zdaj precej bolj, precej bolj svež, kaj pa bil recimo lani konc sezone. Ne? Ja, pa se to operacijo, pa to, jaz ne vem sicer, koliko cajta ga je to matral, ampak po moje je nek tak hard reset naredil ja, ja, reset, sistema, ki je za enkrat zgleda, da mu je zelo dober koristil. Ja, za enkrat zgleda fenomenalno, pa on pa bilo, ne, vse. Dej, dokaj, bolj se mi zdi to vprašanje, ne, ko ga je načel to, da ni več prvi kolesar ekipe, ne, njega osebno, to moramo njega vprašati, ne, mi samo tudi zunaj gledamo stvari, ne. Ampak glede na njegov karakter, ne, tista, veš, pade pa se pobere, pa pade pa se pa je še močnejši, vidim, da kar dobro prenaša tole, no. Je pa dejstvo, ne, da da dvakrat so tur na njega dirkali in je zajebo, ne? Ja. Stališča ekipe, ne? Zato, ker Wout van Aert je rekel po unmu kronometru gor na La Planche de Belfi, zajebo si ekipo. To se vidi na enom posnetku, ne? Ti si zajebo, ne? Premago te nekdo druga, ne? Ok, slučajno ni bo našel, ampak ni važen. Ne? Tako da ta, to so imela, ne? In, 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 in ker so mu dali dvakrat šanso, so postavili na drugega kona lan, ne? Ok, z vso nesrečo, ki se mu dogaja, ne? Tako da, bolj me to skrbi, če ga to na nek način bremeni, ampak, ampak mislim, da ne, no. Glede na karakter njegov, kolikrat se je že dvignil, se bo to zdaj. Ja, ja, jaz, kukor sem imel stika z njemu, lahko rečem, ja, da ima tak karakter, da, ne vem, zna izklopati negativo, pa ja, bolj ja. Dela ja. Na seb. Seveda, drugače ne bo tle, kaj je, ne? Ja, ne. Mislim, to, kaj je dosegel, pa v tok kratkem času svaka čas, pač ja. To... To, ne, da so mu letos namenili Giro, ne, in na nek način, ne. Mislim, jaz dvomam, da je to dobra, ko bi rekel... Poteza. Ja, zaradi tega, ki se mi zdi, da lan so jaz, dobili... Jaz jim tako ne verjamem, ne. Ja. Mislim, ne, una etapa lan, ki so jo tam, ki se je naredil un, da je Pogačar bil drugi, je bila ja. Tam, ki sta bila Vingegaard pa Pogačar, tako, mislim pa Roglič proti... Pa še Van Aert združil so moči, ne? Ja, in takrat, ki sta oba dva napadala, ne? Ja. Pač Pogačar ni vedel, kdo je kapetan in je mogel pač ja, ja, za obema seveda, skakati. Oba sta bila nevarna, ja. Ne? In pa se je pa hiter, že v uni etapi se je videl... Dej, mislim, jaz sem tako navarjal v Nizozemcem, ne? Dobro, to je druga zgodba. Mislim, moje mnenje je tako izvorno to, da, da oni niso dorasti njegovim kvalitetama, ne? Ekipa. Sedaj, na to sem začel govoriti takrat, ko se je Revaš sam matru, ki je zmagoval v Baskijo, polne dirke, ki je ostal 50 do cilja sam, pa rešval situacijo, pa zmeri zmagoval, ne? Od takrat so naredili blazne korake naprej, ne? In narja je več, in budžet je večji, in, in pojača se vse ta strokoven del, in
in znajo, ne? Mislim, in vejo, kaj delajo, ampak še zmeraj ne verjamem. Mislim, men, kar se strokovnega dela tiče, ja pa bom tako rekel, vsaj izjav, kaj dajo za javnost, so mi še vedno par nivojev pod drugimi določenimi direktori, športnimi direktori, ki tako komentirajo kdaj, da si kar vprašaš, a pa on, ve, da je on pri njemu v ekipi, ali ja. Čeprav, pač imajo tak. Ne smeš tega, ne smeš zmeri imati dobesedno, ker mislim, da tudi zavajajo. Ne? Uh-huh. Te PR izjave sicer prebereš, ampak jih ne vzameš za suho zlato. Ne? Ker so lahko tudi zato, da zavajajo. Ne? Vsak, mislim, v zadnji je tudi en kep teh igr, ne? Mislim, pač so psihološki pritiski taki in drugačni, kako nekoga ne, postaviti pred, mislim, razbremeniti ali pa ga postaviti v vlogo nosilca rezultatske odgovornosti. Mislim, zelo malo ljudi na svetu, kolesarjev na svetu prenaša to rezultatsko odgovornost. Ne? Kaj ti postaviš pred dejstvo, pač treba nekaj narediti, jih bo veliko scagala, ne? Po domač povedano. Ne? Primož ni tak, samo prevečkrat pade, ne? Sprav, če hočeš zmagati, moraš najprej ostati na kolesu. Ne? Ja. Mislim, sam tukaj je pa glih, se pravi, dva podcasta nazaj sem imel enega gospoda, ki je zelo dober govoril, koliko tep sama koordinacija in vse ti ostane od otroških let in tudi vse, kar se ti naučiš skozi najstniška leta na kolesu, ne, ti zelo veliko pomaga, pol tudi naprej, se pravi sposobnost ali glih to, kako se voziti v grupi in tako naprej. Ja, rečemo, to se pri Pogačarju, to je pač nor talent za take stvari. Ja, ampak... Ker rečemo, pri Primožu se mi zdi, da skoraj z vsazga ovinka, ki pride, je par mes zadi. Na kvadratu vse ovinke. Ja, pač... ne, sem videl na kronometru v Katarju, ne, smo ga spremljali na kronometru. To te je vsak ovink strah, ne, v avto, ne. pač na kvadratih jemlje, drugačih jemlje, ki pa, da vem, smo navajeni gledati krivulja, ne, iz avta, ne. Ne, pač... Pač ima svoj stil, ampak... Hočem reči, ni to posledica mogoče tega, da ni dirko do 22 leta, ne? Ker imamo tudi kolesarje, ki dirkajo od 10 leta naprej, pa se isto vozijo, ne? Pa ima isto težave. Ne? Okay. V mojih generacijih je bilo nekaj, ki so bili vrhunski kolesarji, pa so na džiru na vzdolj luknje delali, ne? In si vedel, da moraš iz strana od njega, ker drugače biš sto od zadnje, ne? Poklanjce dole. Ne? Mislim, kle vsaj... Se na primer se dobro spušča, samo ima svojo linijo. Ja, ne, se mi zdi, da je bolj v... V skupini, se izpušča se super, ampak v skupini je pa tako kukar, da bi ga mal... Nekaj smo že pri detaljih, ne, in najbolj simptomatičen je bil padec Lana Uvelti, ne, ker je pol Mohoric zamudil krasno priložnost, da bi utihne. Ampak, ne, zdaj, super vse, ne, se pravi, on 2 kilometra do cilja vleče, vse potrese razne tistih najbolj eksplozivnih, vzdržljivih šprinterjev, ne, in potem... Evenepoel odpade že, ker je bleferil s tistim defektom do 2 kilometrov in potem umir omenja. Super odigran strani Evenepoela oziroma njegove ekipe. Ampak, ne, Primož v tisti situaciji, ne, ker pa vidi cilja, ne, in ker je čist kisu, ne, ker si je čist kisu, spravo, mlečna kislina, ti gre iz dolg v možgane in seveda več ne vidiš vsega in ne znaš več ocenevati situacije, tako kot jo, ne. Načeloma, oni padejo mim, seveda, ker šprinter, ker se bi do takrat zaveterijo, ne, in on instinktivno lovi zaveterje, ne, da bo pač čim manj zgubil, ne, in pač, ne, spreminja smer vožnje in v šprintu je pač to nevarjeno, ne, ker šprinter pa tudi takrat ne razmišlja načel, ne, tudi on njemu pade mrak na oči, kaj vidi ciljno črto in pač rine, ne. Ne glede na tako je. Tam se mi zdi, da je tako, jaz sem si pogledal teh posnetkov od unga paca, vse, še unim, ki jih na prvi dan ni bilo, pa so prišli pol čez en teden ven, pa tako, se mi zdi, da je nek tak del, da je imel on smolo po eni strani in da je pač neka dirkaška nesreča, ki tudi, če si pogledaš iz ne vem koliko zornih kotov, bi smo v unmu momentu, ko vsi dol gledajo, pa šprintajo, ne moreš... Ja, Se vem, frustracija iz njegovega konca, pač čist zastopno se mi zdi, da vsi... Temu rečemo metati se v anšlis, ne? Se pravi, da se mečeš v zavetri, da išče zavetarje, ne? In tega pač v šprintu ne smeš početi, ker je nevarno, ne? In bi bilo bolj izgubiti sekundo ali pa dve,
Pač svojo linijo držati do cilja. Sam, sam takrat to. Ja, se pravim, da to ne moš razmišljati pri 190 putza. Ne? Pa pri laktatu, ne vem, 12. Pa mi pa še nekaj me zanima tako bolj iz vidika, ker tukaj se mi zdi, da ima spet vsak malo svoje mnenje. Letos na Strada Bianche se je zelo dober v ženski kategoriji videl, ker sta ta druga najmočnejša, pa ta najmočnejša sta prišle iz istega kluba na zaden un Klansgor in je pol zmagala tista, ki ni bila kapetanka. Ja. Sta imele pač šprint, mano je mano, ali ženska je žensko. In na koncu na odru za podelitve, ne, si ba je, niti roke nista dale. In kako pa ti gledaš iz vidika, se pravi, športnega direktora, kaj rečeš takrat, ko si v avtu, če se to rečemo, glih ta vikend se je pa zelo dobro videl, kako je pa Van Aert podaril pač zmago, ne? Ej, če se le da, poskušam ne gledati žensko kolesarstvo, ne? Ok. Ampak ga, občasno ga pogledam, ne? Čas me tudi Penko prosil, da ga mi reče, da moram gledati, da mu kaj povem pol v avtu na svetovnem prvenstvu. Ampak je malo drugač pri puncah, no? Je malo drugač, ne poznam, ne, razmeri v ekipah, jim ne sledim, ne poznam karakterjev posameznih kolesark, tako da težko, kakršno koli mnenje. Ampak v taki situaciji, če se dve pač ne razumeta, a pa se dva kolesarja ne razumeta, rečeš, ne zmaga močnejši, ne? In pač dirkata, kot da ste v različnih ekipah. Ne, se je klej bil zanimiv, ker je Una je, rečemo, skozi pomagala, je več vlekla in tako naprej, s tem, da pa, ker je bil ta zadan klanc, je imela še več moči, da je odšprinta. Čim je boljša. Mislim, daj, a veš, Van Aert pa Laporte nista primerljiva, ker Laporte naredi toliko za Van Aerta skozi cel let, da mu lahko podari kakšno dirko, ne? To zdaj že dve leta od lani. Laporte naredil blazne korake naprej in je fenomenalen kolesar. In je prav, da mu podali za to, da bo še bolj delo. Ne, ne, sej tukaj je podobna situacija pri ženskah, ki je bila. Je Una tudi lider in je tudi zmagovala te večje dirke. Se mi zdi, da je lansko leto glih Strade Bianche tudi zmagala in je zdaj bila druga. Ja. Ne, videl sem ta cilj, no. Sem mislim, še vprašal, ko je imela Una na rok. Ja, ne, to... Ampak nisem bil toliko pozoren. Ker spravim, ne poznam toliko odnosov med njimi, a pa ne vem, nekih psiholoških profilov, da bi lahko Je te treta je bila diskvalificirana pol, ne? Ja. To je kaj za cukor uronavo. Ja, ja, tipalo pač je imela za... Tega se zdaj, z letošnjo sezono se ne smije uporabljati. Ne, že skozi je prepovedan. Aha, že skozi je prepovedan. Obstaja pač ta tehnologija, ne, se pravi tipalo za nivo sladkorja v krvi, razvita za sladkorne bolnike, ne. Ampak stvar je v tem, da blazen dobro lahko napoveš, kdaj boš lačen, ne. In ješ ta pravo čas, ne. In tega se ne smije uporabljati na dirkah, lahko na treningu, pač, ker ni kontroliran. Kako je pa to lahko navarjeno na dirki? Mislim, a je to navarjeno za zdravje, ali kakorkoli? Ne vem, pač UCI prepoveduje pač te nove tehnologije vnaprej, ne? Preden sploh ve, kakšen ima vpliva, ne? To je tako, tako kot visoki štumfi. Smo to. Ja, visoki štumfi. Dobro, tukaj pač je malo... Ne zna, malo strahu pred ničem novim, ne. Ampak gre za iglo, ki je tipalo, ki je pač v telesu, ne. Aha, gre za poseg v telo, ne. A, ok, jaz sem mislil, da je sam tako nekaj gor. Ne, to je, v bistvu je tipalo, notri igla, ne, okay. ki pač vleče podatke iz krvi, ne, in jih pač predvaja na nekem monitorju, ne. Tako da, smo to. Ne sme se uporabljati, ampak je li gor ga dala, pa je bilo škoda doljati, ki je 70 dolarjev. Pa se je poklicali na dirko, pa ga ni hotel doljati, ne. Ja, itak. Verjamemo. Daj mi povej, kjer je naslednja dirka, ki se jo že veseliš, ki jo že gledal? Uf, Flandrija. Flandrija, to je ta vikend. To je dirka vseh dirk. Ja. Čak, ta vikend Flandrija pa Pariz rube? Pa rube, ja. Pa konc flanskih klasik, pa so pa ardenske klasik. Ja. Pa je pa Giro, ja. Se je zabavno skozi, to je noro. Sam da je tako nov let, če 14 dni je Avstralija in pa se začne in pol je... In pol ni več dolg čas. Ja, če, daj, mislim, da do ene 15. oktobra nekaj se... Se zaključuje. No, med korona, ko se je uvelta končala novembra, jaz nisem imel proti, me je bilo čisto ok.
Dimipoj, kje se lahko spremlja slovensko kolesarstvo v 23? Kaj? Jah, dol, kaj želi spremljati? Na profilih kolesarske zveze, no, je nekaj okay. gor. Sicer ni to live, ne, pač uh-huh. te dirke niso live, ne. Uh-huh. To, kar poskušamo na naših nacionalnih dirkah druge kategorije, z live streaming je pa prenosi v bistvu precedens tega. Ni na, to ni običajno na dirkah tega nivoja, ne. Uh-huh. Tako da tudi te dirke, ki si jih v bistvu obdružujemo z reprezentancem na 23 let, ni živih prenosov z redkimi izjemami, ne. Lavenir par etap na konc, a pa zdaj bo ena nova dirka, oziroma je že bila, pa bo te 5 dni Orlen Nations na Polskem, blazno močnimi sponzori, oziroma bo Mađarska, Slovačka, Poljska konc maja, ki bo na Eurošportu, ne vem kje, ampak recimo določene dirke pride na ta nivo neposrednih prenosov, ampak ne pa vse, ne, tako da potem pač spremljamo tako kot včasih z nekim zamikom, ne, dobro, še rezultate v 10 minutah na teh statističnih aplikacijah. Ja, jaz sem si, odkar je, oziroma odkar ne gledam več tako televizije, imam kupljen Eurošport in polo gledam na telefonu, na povsod in mi je, to mi je, če ne bi bilo kolesarstva, gor ne bi kupil. Ja, in sam kolesarstvo. Tist, kar pride na Eurošporta, ne, se pravi, mi se pokvarjamo pretežno s tistim, kar ni nikjera, ne, mladinski del pa sploh ni nikjera, ne. Dobro. Zdaj oboj, a je zakončil kaj tazga, ki bi rad povedal, pa te nisem vprašal? Oh, mislim, da so. Povedala so, delala dosti. Kakšna stvar tu zraven. Ok, kako si se imel? Je bilo fajn. Odlično. No, super. Moram reči, da si bil dobro pripravljen. Ja, bova rekla, da sem že cel življenje v temu in nekaj vem. Ja, mislim, se pravim, zanimivo se je pogovarjati z nekom, ki pač nekaj ve. Ne? Sej, težko je govoriti z nekom, ki... Sej odgovarjam tudi na lajično vprašanje o kolesarstvu, ker je pač to zdaj popularno šport, ampak je veliko lažji. Se pogovarjati. Sem ti rekel, da bo šlo hiter mem, ne ena ura, ampak skoraj 2 ure se že pogovarjamo, tako da, evo, hvala, ker ste naj spremljali, krajši klipi bojo v kratkem zuni, jutri velorunda, Trnovo, 4:30, tam nekje. Hvala, ker si bil naš gost, upam, da se boš še kdaj, kakšno rekla. Hvala za kavo, vodo smo tudi spet, tako da, evo. Noč, uživite, čau.